novo oddajo iz centra Gol, Lovro Bizjak, lepo zdrav. Pravo. Malo smo se lovila, nekaj si se vmes poškodoval, kak je zdaj s poškodbo, mi reči. Počasi bo, no. Saniramo, delamo terapije, tako da počasi se vračam. Kje si zdaj se poškodoval? Na treningu sem tek narodno padel. Ti imaš treninge tiste glavne, ko... Tako, tako. Ampak kaj si poškodoval, kaj je bilo zdaj? Koleno. Koleno? Ja. Brez operacij? Brez, na srečo. Ni potrebno? Ni potrebno. Ok. Sem štiril, kako bi šla midva vdaja, ne? Zdaj, se bi malo zajebalo na začetku, bi rekel, rodil si se v Sevilji, ne? Po pa Peru 13, Real pa Barcelona sta se začela boriti za tebe. Ne? Tako, odločil si se v Zamozirje, ja. Sam je šlo malo drugače, ne tvoja pot. Tako. Zelo zanimivo mi je, jaz sem mogoče bolj spremljal Jaka, ko je igral v Šampionu, ker sem jaz takrat v Celje delal, se pravi brata tvojega. Ne? Kaka je bila tvoja pot v bistvu? No? Daj, tak, na kratko, na začetek, da bomo pol mi probali ugotoviti, a je res, da moraš biti ti v nekem velikem klubu štarta, da lahko narediš, ker do zdaj imaš lepo kariero, pa še pred tabo je nekaj let, jaz upam, da boš zdrav, da se vrneš tam, od kje si rečemo zdaj nazaj prišel. No? Ampak kak si začel, kje je bilo to, kdo te je navdušil? Ja, v bistvu začetek je bil v Mozirju, no? To iz osnovne šole je bil skosno komet prisoten. Brat je igral, Jaka starejši je igral in jaz sem isto hotel. No. V bistvu skozi smo gledali, spremljali futbal, starši so nas podpirali in to je tudi pripomoglo, no, da smo ustrajali, no, pri nogometu. Čak, koliko je Jaka starejši od tebe? On je 2 leti starejši. Aha, okay. Ker rata je pa skozi upet tudi zdrav, ne? Tako. En od verjetno onih stebrov, ko je spodbujal. Ja, mislim, on je videl, no, da nas to veseli in je, zato je tudi bila taka podpora. No. Kaj, treba povedati, vi ste trije, ne? Tako, ti še, tako. Ti si en od dvojčka. Dvojčka, ja. Videl ste enojajčna? Dvojajčna. Dvojajčna, ja, dvojčka, ja. Ok. Muzirja si štartal. Iz Muzirja je bilo potem dost pozno, bomo tako rekla. Ne? Je bilo Šmartno, ampak to ni bilo. Je bil to preskok naprej v ligi tekmovanja, ali je v bistvu bilo to eno in isto, pa si mogel iziti iz Mozirja, ker ni bilo selekcije več, ker to je v teh manjših klubih je tako, problem. Tako. Pa da zdaj pohvalimo Mozirja, zelo lepo delajo z mladimi. Ne? Ja, tudi ja. Dost velike številke so glede na velikost okolja. Ja. Zakaj si se predstavil? V bistvu zaradi tega, no, zaradi selekcije. Ker takrat, mislim, bila je opcija, da gremo Šmartno pri 14 letih. Tam se je igrala pač druga kadetska mladinska liga in v bistvu sam zaradi tega je bilo, no, zaradi selekcij, ker pač Mozirje takrat ni bilo v teh tekmovanjih za kadete pa mladince. No. Mm. Pa v tem obdobju tebe ni nobeden, rečemo, v Celju sta bila takrat dva prvo ligaša, ko sta igrala, govorimo o mlajših kategorijah. Ne? Te noben v Celju ni, ne vem, prišel, glede na to, da Jaka je pa igral za Šampiona. Ja, ma ne vem, mislim, ne spomnim se, mogoče so, mogoče niso, ampak pač takrat nismo bili toliko, mogoče še zato, ne, ker je bilo tudi malo z organizacijo, že Jaka so vozili iz Mozirja v Celje vsak dan, mene pa Boštjana v Šmartno, tako da tudi organizacija je bila mal teže za spalati. A, da na vseh tekmah. Tako, na vseh treningih, vseh tekmah. Ob igrišču tudi, ko so tekme bile, da pojema, ne, ja, ker je bil kot zdravniška služba vedno. Tako. Kaj se ti, rečemo, iz tega obdobja najbolj spomneš? Načina treniranja, organizacije kluba, karkoli, glede na to, da potem, rečemo, bomo šla na druge vsebine, ko ima lahko malo več primerjave naredila. Kako se je tebi takrat zdelo, da zadeve zgledajo v klubu? V Šmartnem. V oboje, in Mozirje in Šmartno. Pač Mozirje je za te mlajše selekcije super. Mislim, sploh za začetek v redu trenerji, neki trenerji tudi iz osnovne šole, kar jim pomaga, ne, da delo z otroci pa tak naprej. Ampak mogoče prej ni bilo toliko poudarka na te malo starejše selekcije, izhodni letniki, mladinci, kadeti, člansko moštvo, kar se je pa zdaj spremenilo, ne? Kar zdaj super delajo. Mislim, da so se zelo organizirali, dobri pogoji so v Mozirju, sploh za te mlajše, tudi člani so imajo kar
lepe uspehe. No? Tam so tudi kar dosti blizu tretje lige. Zdaj, ne, tako, ne? Tako, ja. Tako. Bili so tudi prvaki dve leti nazaj. Tako da, mislim, super je, no? Ampak prej situacija ni bila taka. Ne? Je vam kdo sploh rekel, ne, imamo neke cilje, da bi želeli, ne vem, povečati klub, narediti... Pa jaz mislim, da se takrat ni to gledalo dolgoročno. Kaj pa bil pol v bistvu cilj? Da so otroci na igrišču, pa, pa da mogoče sam, da funkcionira iz leta v leto, ampak ni pa bil nek dolgoročen cilj do, ne vem, 2020 bomo, bi pa mi naredili, ne vem, člansko moštvo v tretji ligi, v četrti ligi. Mislim, da niso bili takrat glih neke vizije, no? Vizije, cilji, da, da jih ni bilo. Kar pa zdaj je. Mm. Se ti zdi, da ko si ti del enega kluba, ne, in tudi ko si 11-13 let, da je pomembno, da imaš ti, rečemo, člane zraven, da jih gledaš, da imaš... Pa mislim, sej to ti je cilj, ne. Kot mlad igralec ti je cilj enkrat igrati za člane. Ne. Mm. Zdaj, ali so to druga liga, ali je to prva liga, spet odvisno od ambicij vsakega posameznika, ampak to je glavno, ne, da ima klub člane, da lahko ti se za nekaj boriš. No. Mm. Kako si bolj v Šmartno prišel, se pravi, zmanjka le selekcij v Mozirju in si iskal drug klub ali kaj? Tako, tukaj sem bil izhoden letnik pri U14 in odprlo se Šmartno. No? Šmartno je pa zelo tradicionalen klub in tam se je dobro delalo in smo se pol odločili za Šmartno in pol nadaljevali tam kadete mladince pri Šmartno. Se pravi, ti si prišel v Šmartno v bistvu v dosti težkem obdobju. Ne? Finančno se je Šmartno malo pipca zaprla, ne? So imeli problem za sponzori, kar je prej, rečemo, bilo dosti močno, pa so z lahkoto tudi igrali prvo ligo. Ne? Ampak, če pa gledam tradicionalno, ne? Pa Šmartno, rečemo, mlajših kategorij, da bi bili tekmovalno usmerjeni, da bi želeli igrati prvo ligo, več nisem nikoli imel tega občutka. Kak se pa vam predstavlja, rečemo, ko si ti prihajal Šmartno? Mislim, ko sem jaz prihajal tja, je člansko moštvo pač normalno delala druga liga. Mm. Kadeti, mladinci, isto druga liga slovenska. Ampak je bila, mislim, organizacija je bila mogoče malo boljša kot prej v Mozirju v tistih časih. Ne? Dosti je bilo fantov, velike selekcije so bile, nas je bilo, ne vem, tudi 20-25 pri kadetih. Kar je zdaj redko kje. Tako da vse za dober trenažni proces, vse je bilo, vsi pogoji so bili. Mm-hmm. Pa se ti zdi, da je tebe tudi pol v tem obdobju, rečemo, da te je pretegnalo to, da si ti več treniral, ker zagotovo ste imeli kak trening več, ne? Da je bila liga malo močnejša, pa pomeni tudi, da si prišel malo bolj konkurenčno okolje. Kako si ti doživel pol to, ne? Ja, mislim, tam, ko prideš, pa je 20-25 fantov, ni zdaj zihar, da boš igral, ne. Tam se moš, to je začetek dokazovanja, malo več trenirati. In pa tu je bila tudi člansko moštvo, ne. Ampak sedeti pa ti nisi bil glih navajen, kolikor sem jaz gledal po statistiki, ne. Ne. Niti nikoli nisem rad, ja. Ker mi je bilo zanimivo, to mi je pač, se pravi, na NZS imaš ti vse sezone noter, ne, od kadetske, kolikor sem jaz gledal naprej, ampak rečemo, kadetsko ligo s našo noter statistike mladinske pa ne, zakaj ne? To pa ne vem. Ste igrali drugo ligo mladinsko v Šmartnem? Smo. A ste? Mhm. Ker pa si zelo hiter si pa že se priključil potem tudi članom. Ja, ja. Kako je pa to zgledalo? Zabijal si od spodi pa... Tako. Mislim, pri mladincih nam je dobro šlo. Imeli smo dobro ekipo in smo imeli tudi dobre rezultate. No. In tukaj so me pol začeli počasi priključovati s članom. Ne. Enkrat na klop, enkrat 5 minut, enkrat 10 minut. Ampak tu se je vse skupaj začelo, ne. Da sem kot, ne vem, 18 let star, že začel, kar prej to ni bilo pogosteno, tako je zdaj, naprimer, kar je normalno pri 18-ih igraš za člane, to prej ni bilo, ne. Mm-hmm. Prej, če si z 18-im igral za člane, je bilo, če si dobil tretji, kot da zdaj z 12-im igraš za člane, ja. Tako je bilo to prej, to je čist drugačno.
Se ti zdi, da so danes poligravci res premalo potrpežljivi, ko ne dobijo prilike, rečemo? Ali pa ne pa vem, sploh ti, ne vem kak imaš ti kaj izkušnje, doskrat, ko pač v teh vdajah se menimo ravno to, da danes mladinsk zahteva, da bo igral in prvo ligo mladinsko in potem že kar prvo člansko in če ne bo, bojo vse skupaj pustili in a praktično vsi gosti, bom rekel, z izjemo mogoče Jokića, ne, ker se ga ima tudi malo dotaknila, ker sta bila skupaj tudi neki cajta, da zelo male teh igralcev, ki so šli mladinska prva, pa prva članska, pa potem karijera naprej, tako ko je imel boja. Ne. Ne. Večinoma je bilo to v nekateri tretji, nekatera druga liga, tako ti, ne. Ne. Pa vmes en kup koloboci, preden potem rečemo se nekje sformiraš tam pa 24-25 letih. Ne. Se ti zdi, da so igralci preveč, premal potrpežljivi, premal ustrajni, da bi prebil ta čas? Ne vem, če potrpežljivi, mogoče, kak bi rekel, mogoče premal cenijo to, da zdaj imajo neko možnost, da počasi pridejo v ta v članski nogomet, oni hoče neki na silo, mogoče potrpežljivi, ja, ampak kar se vse odzadi dogaja zdaj z agenti, z mogoče starši, z interneto, zdaj vidijo, ne vem, eni vidijo 18 let starega igra za Manchester United, jaz tudi moram, ali pa kaj takega, ne. Tega včasih ni bilo, ne. Včasih si pač se dokazoval, dokler nisi prišel do članov, si bil tih, si treniral in čakal svojo priložnost, ne. Zdaj pa hočejo vsi neki na silo, pol pa, ko dobijo šanso, ne izkoristijo, grejo nazaj za mladince in pol je vse drugo krivo, ne, kot pa oni. Ne vem, mogoče je več dejavnikov vpliva na to, no. Ker ti si pol, tako kar jaz razumem, nekaj odsedel, dobil kako minuto v drugi ligi in igral v mladinsko ligo, tako kot je pač normalno. Tako, tako. Jaz sem pač redno igral v mladinsko ligo, ampak ko so me vzeli za člane, sem pač ali sedel, ali igral minuto, ali igral 10 minut, ampak v bistvu osredotočen bil pa bolj na mladinsko ligo. Ne, da. Ti misliš, da se mora vsak igralc naučiti tudi sedeti na klopi? Definitivno, definitivno. Ko slej, ko prej bo enkrat obsedel. To imamo skozi diskusijo trenerje. Ne? Moje mnenje je, da vsak more to začutiti, ker mu je potem lažje naslednjič. Se pravi, če pri 15 kadetih mladincih ni nikoli sedel, ne, pa ima velike težave, ko se prvič pa članih usede. Ne? In moje izkušnje tudi z reprezentančnimi profili, ne, pač sem doskrat našel nekaj, da sem ga mogoče kaznoval za kako tekmo ali pa dve. Ne. Sicer je bilo to veliko jeze in vsega, ampak na drugi strani je pa veliko motiva ali pa karakter se potem tudi pokaže. Ne. Tako, mislim, mogoče te tudi ojača to, ne? Ker moraš pač probati, vidiš, da ni fajn sedeti in zato moraš toliko bolj trenirati, da ne boš sedel. Ne. Koliko si pa ti občutil razliko mladinski pa članski nogomet? Je bil to velik preskok, druga liga, takrat moramo vedeti, je bilo samo 10 ekip. Ne? In je bilo kar divje. Ne? Pa bil je kar preskok, ker takrat v drugi ligi so igrali večino starejši izkušeni igralci. Ni bilo tako zdaj, ko je popreče ekipe, ne vem, 25 let. Tam je bilo popreče 30. To so bili vsi močni, izkušeni znalci, to je, mislim, drugače je bilo, to je bilo, ampak mogoče, hvala Bogu, da je bilo to tekne, da, ker se dost več naučiš, dost več izkušenj pridobiš. Si našel tam noter koga, ki ti je malo usmerjal, ko te je malo pod mentorstvo vzel? Pa mislim, ne glih pod mentorstvo, ampak smo se dost dobro razumeli, no, z vsemi temi. Ker so bili pač, ne vem, fanti iz Celja, Velenija, Šmartnega in so bili res vsi super, super, super fante, no, in pomagali en drugmo, no, in zato je bilo tudi meni lažje. Neko si rekel, pač starejši, ne, tudi se mi zdi, da je zelo pomembno, da imaš ti v garderobi noter, ne vem, izkušene igralce, ki bodo pomagali, se pravi, rečemo, mlajši, ne. Jaz vem, da več Marjan Pušnik, ne, je bil v svojih zelo izkušenih letih, je vedno iskal 3 igralce, ki bodo izkušeni. Vmes je pač izgledal tudi, kje bojo neki
teh mlajših igralcev, ki bo se lahko v klub dvignil na višji nivo, ne? Ampak ti trije starejši so bili za neko mentorstvo. Se pravi, takrat, ko jih je puška malo stisno, ne? Ja. Je pol prišel en starejši pa je rekel stisn zobe. Ja. Pač ta neka dvojna igra ves čas, ne? Ker si ti tudi kot izkušen igralec malo podaljšana roka za trenerja v garderobi. Ne? Ja. Zato sem vprašal, a si ti imel rečemo kaj tajega, ali že prehajaš počas tudi tu rečemo v neko to vlogo, glede na to, da da si zdaj vsem na filo 30, ne? Pa definitivno, no, glede na to, da, je, da so ekipe iz leta v leto mlajše, no. Mm. In zdaj, če si star že 30, si že veteran, tako da definitivno ti počasi. Ti pa še 10 let vrcaba, je? Tako, tako. Ampak imaš zdaj, rečemo, se, si dobil občutek, da se kdo že obrača na tebe tudi, na, pa te sprašuje glede na tvoje izkušnje ali pa način? Pa tudi, ja, tudi, ampak mislim, jaz sem že tako od, od prej, da tudi pač povem, povem svoje, pomagam mlajšim, mislim, to ni problem. Ne. To je... Se pravi, ko ti vidiš, stopiš za njega, rečeš, ej, v tej situaciji je mogoče boljš to pa to. Tako, zdaj pa enkrat mu pač malo lepš poveš, drugič, drugič pa ne tako lepo, ne. Ampak... definitivno, da hočem, hočem sploh tem mlajšim pomagati. No. Mm. Ko vidim, da imajo potencial, da imajo vse za, za, za razvoj, za postati dober nogometaš. Da, nekaj več, ja. Tako in vsakem, vsakemu prevošim, da, da gre stopničko više in zakaj ne bi pomagal. No. Mm. Tu v Šmartne, da se vrnemo nazaj, ne, se, smo že prej, ko smo se pripravljali na odajo, tudi sem ti rekel, ste imeli kar dosti zanimivo obdobje. Več ali manj ste bili v borbi za obstanek, če sem jaz prav videl eno leto, tudi v bistvu zadnje, ampak ste naslednjo leto igrali, ti kaj veš, še vedno drugo ligo, ti veš, kaj se je tam dogajalo? Pa bolj malo se spomnim teh usponov, padcev, no, bolj se tistih lepših trenutkov, no, ko smo bili tudi visoko gor. Ampak to se je pri vas, kolikor, ko smo se pogovarjali, se je spremenil pol z Drobnetom, ne? Ja. In ti si z njim tudi postal, ono, bolj ko ne betoniran prvo timc in tudi lepo zabijal, si tako, imel dobro mislim, sezono. Mogoče se z njemu tudi zamenjala malo generacija, mogoče mali igravci, da so, zdaj pa ni bilo toliko izkušenih igravcev, ampak, ne vem, malo mlajši, hitrejši, močnejši, da se, mislim, da se je tukaj malo generacija zamenjala, no. Pa je on trener, ko ima rad tudi velik dela? Ali... Ja, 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 dela se pri njemu dela. Ampak smo šli takrat za dobro, mislim, naredil eno dobro ekipo, no, in takrat so tudi bili dobri rezultati. Ja, ne, zanima me, kaj z njim smo naredila na začet sezone, v bistvu na konc lanske tekmovalne sezone, to je pač letošnji juni, smo delali oddajo, pa je rekel, pri meni mora ekipe, me ne zanima, moramo, moramo več trenirati kot ostali, tako, ker hočem, tako. Da bomo lahko tekli več kot ostali. Ja, ja. Je to že takrat bilo Šmartne mesto. Ma bilo je takrat že, res, ko se dela, se res dela, ko je pa zajebanca, je pa zajebanca. Okay. Super je bilo. Pa si ti takrat razmišljal že o tem, da bi bil profesionalni nogometaš? Glede na to, da je to druga liga, vse. Tako, ne, pač, mislim, ne... imel sem vedno ambicija, ne? Mm-hmm. Vedno sem hotel pač biti profesionalec, ampak mogoče je pač druga liga dve, tri stopničke nižje, ne? Mm-hmm. In pač enkrat sem mogel priti do tega, no. Pa zato me zanima, ne, zdaj, zdaj, ok, da razumeš tam muzirje, ne, noče nič biti škodoželjna ali pa karkoli, ampak verjetno se te ni nihče, ne vem, tam govoril, ej, treniraš zato, da bo še enkrat mogoče tudi tla dober futbaler, kaj imaš nekaj potencijale in tako naprej, ne spušči trening, odko, ne. Ja. Zdaj, Šmartno, ko govorimo kadetska, druga liga, je to, to tako, tako, ne, se pravi, odvisno po moje zelo od trenerja, ne, ampak klub je ponavadi ni na tak način usmerjen tudi, no, saj po mojih izkušnjah pa upam, da nisem koga preveč žalil. Ampak, ko pa govorimo o drugi članski ligi, ne, je pa to tako kot si rekel, sicer si zelo bliz prve lige, pa hkrati zelo daleč, ne, ampak a si ti začel razmišljati, da bi kaj začel drugače delati, a si že delal kaj drugače, več ali karkoli, zato da bi rekel, ok, vse bom naredil za to, da mi uspe. Pa v tistem času ne, no, nisem. Zato, ker takrat sem imel še srednjo šolo v kombinaciji z treningi,
Nisem treniral vsak dan, mogel sem spustiti kak dan zaradi šole, zaradi izpitov, tako naprej. In v bistvu takrat še nisem razmišljal o nekem profesionalnem. No. Čeprav želja je bila, ampak ni pa bilo zdaj, da jutri bom pa Ker profesionalec. zdaj, če gledam, ne vem, ko sem prej Jokiča omenil, ne, z njim smo nogometni razred je že bilo, 4 treninge plus 2 dopoldanska, plus trening v klubu, plus tekma. Ne, se pravi, si ti že imel praktično toliko aktivnosti ali pa celo zelo več v sezoni, ko jih imaš pri članih. Ne. Ja. Se pravi, da se nabirala tista količina intenziv, se pravi, eno je količina, drugo je pa še, pač, da poskušaš intenzivnost povečevati. Ne. Ne. Glede na to, da ti je brat v šampionu, pa vem, kak žilnik ima tudi, poskrbi lahko ali za fitness, ali za dopoldanski trening, ali karkoli, pa da je oče bil tam zraven, si tudi kaj o tem, zaradi tega me zanima, si tudi kaj o tem razmišljal, ali je bilo dosti, da ste pred treningi pa po treningi nabirali? Pa bilo je kar dost, no. Bilo je kar dost. Mislim, ni, takrat se še ni tako razmišljalo, no. Takrat drugače se je razmišljalo, no. Se je, sam ne S, vse, tak, povsod, ne. tako, tako, tako. Ker če gledam, določene druge goste, ne, so zelo hitro začeli razmišljati, ne vem, Timi Maksvečnik je mogoče malo mlajši od tebe, ampak vsem, vidva sta koliko, 3, 4 leta sta zdaj narazen, ne. Pa je že pri 16-ih, rečemo, je že delal z Prodanovićem, je že imel individualne jutranje treninge, kondicijske, zato da je zgradil sebe in tako naprej. Zato me zanima, ne. Glede na to, da si imel doma, si imel pa po moje zelo dober support, ne. Ja, mislim, starši so spodbujali, kolikor se je lahko, no, vozili na treninge. Mislim, glede na to, da imaš tri nogometaše doma, je zorganizirati vse težko, ne, ampak jim je kar uspelo, no. Ampak vse, te, ko sem rekel, ne, takrat je bila šola še, treningi, prevozi, tek naprej, kar je bilo res težko Sredno organizirati, si pa no, v Celje hodil. v Celje, ja. To je koliko vožnje gor dol. Jaz zdaj iz Mozirja 45 minut, pa 45 minut nazaj, pa pol domov, pa po stvari, pa Pa v nazaj Šmartno, šmartno. ja, kar je bilo spet 15 minut, 20. Ampak smo zvozili na koncu. Če bi zdaj za nazaj gledal, ne, bi kaj spremenil? Pa mogoče bi začel prej razmišljati o profesionalizmu, no. Kaj, Mogoče to. na kak način? Ker zdaj se ti v bistvu se ti zgodi na konč Šmartnega, se ti zgodi, da ti greš igrati v Avstrijo, ne, in ti Tako. igraš ne neko, rečemo, prvo, drugo ligo, ki je profesionalna, ampak ti igraš, greš v Četrto. četrto, ne. Tako. A so imeli oni ambicije, kak je to velike, da si se odločil ali si šel zaradi Pa v bistvu bolj zaradi neke finančne perspektive, no. Plus, da smo šli štirje, ko se poznamo, in tudi organizacijsko je bilo malo lažje, no. Ampak bolj ko ne zaradi tega, zaradi financ, no. Okay, da na finance se vrnemo, kaj bi spremenil, če bi zdaj sam sebi rekel? Če bi sam sebi V tem v trenutku. tem trenutku, ja. Sedaj, ti si vseeno, se pravi, odigral si 2, 3 sezone druge lige, Tako. imaš 20, 21 let, No. se pravi, ti si zdaj v tem času veš, da naslednje 3 leta te lahko odbije nekam, ne? Kar Ja. te na koncu tudi, Ja. ampak si še malo se ovinkal okrog. Ja, mogoče, da bi bil malo bolj potrpežljiv, no. Ker jaz sem šel to po zimi in mislim, da sem imel to pol sezone, kar dobre pol sezone, no, takrat v drugi ligi. In mogoče, da bi počakal do konca sezone in videl, kaj bi se odprlo, no. Načinu dela bi kaj spremenil? Stilu življenja, karkoli. Pa verjetno bi, verjetno bi. Verjetno, Dej nam malo več zaradi tega. verjetno bi. Meni je najtežje, ko delam z igralci, kako jim razložiti, da pač vsi v nekem obdobju imajo neke vzpone in padce, ampak določeni so pripravljeni ali pa jim je vse uspe žrtvovati, ne, da tako rečem, žrtvovati ni mi najboljša beseda, tako ko ne maram odrekanja, ne. Se pravi, da vejo, o čem najbolj uživajo. Se pravi, ti najbolj uživaš, bom rekel, v zabijanju golov, ne. Ne. Pa da še kdo zraven vidi, kako si ga lepo stresal, ne. Se pravi, če ti je to največji užitek, ne, a boš ti podredil potem vse okrog tega, da boš
ti lahko to doživljal. Zato sprašujem, ne. Ne, da hodiš ob treh zjutraj spat, ne, ja, pa ja. Ob enih še prej na kebab, pa ja, pred ja. Treningom, ne vem, sendvič, pa ja, tako ja. Naprej, ne. Bi tukaj spreminjal? Pa mogoče to, no, individualno treniranje. Na katerih področjih? Na fizični pripravi. To, mogoče pa na tehniki. No. Mm-hmm. To pa mogoče še najbolj. Se pravi, da bi fiziko, eno z drugim, da bi delal. Tako, ampak fiziko boš slej ko prej dobro. No. Mm-hmm. Tehnike pa nikoli nisi dovolj dober. No. Nikoli. Ja še zdaj treniraš? Vse si. Malo se šalim, ne, ampak eni mislijo, da pre 22-ih to, kar sem se naučil, to je to. In... Ne. Mogoče to, no, tehnika je... Misliš, da ti ne bo prav pršla, ampak na koncu dobiš žogo, mal slab sprejmeš in gre žoga strane. Mm. To, no. Prvi kontakt pa tako, je pa tako, ključ. Kar je najbolj pomembno. Zato me tudi zanima, ne, ko gledamo zdaj mlade igravce, ne, ko prehajajo v člane, isto, kar si ti rekel. Ne, zdaj, največji ti problem ti je verjetno, ko si rekel, so bili fizični. Ne, zdaj, duel, ja. Hitrost, pa kontrola, rečemo, v tem nekem duelu, da lahko ponavljaš in tako naprej potem ja. Tudi. Ne. Ker v tem obdobju je pa telo zelo dovzetno za razvoj moči, hitrosti in tako naprej. Ne. Tako da, to si dober svetoval. Ja. Sam verjem, da je zelo drugače, če reče to Lovro Bizjak ali pa če reče Igor Fenko, ko je... Ja. Ok, reč mi finančno stanje. Zdaj, ti se odločiš, da greš ligo, ne bomo rekli slabšo ligo, ona, ampak da greš ligo, ki se manj gleda igrat zaradi financ. Kaj to pomeni, da četrta avstrijska liga boljš plačena kot naša druga, ali kaj? Pač takrat je bila. Takrat je bila in zdaj mislim, da je tudi. Mislim, kar je žalostno, ne? Kar je zelo žalostno. Ja. Kar je zelo žalostno. Kaj pa organizacija četrte avstrijske lige napram naši drugi ligi? Je bila bistveno boljša. In mislim, da je zdaj tudi. Se pravi, Avstrijci več vlagajo v fuzbal. Ja, ja. Ampak v Avstriji je, mislim, ti se peleš čez Avstrijo, vsak mali kraj, ko ima 100-200 prebivalcev, ima fuzbal igrišče, ima štadion. Kar je, mislim, svakam časno. Mm. Res. Je pa malo žalostno tu, v Sloveniji. No. Da se premal vlaga in financira v... Že tek imamo mal ekip in mal se deva za nogometne igrišče. Na Avstrici delajo že, mislim, na dobrih 20 let, lahko rečem, zelo velik na tem, ne, da povečujejo količino igralcev, pa mislim, da so nekje na 8%, kar pomeni, če jih je njih okrog 10 milijonov, ne, imajo ne 800 tavžen registriranih igralcev. Da, ja. Mi smo pa na 3,5-4 ja. procentih, tako da je razlika. Kaj pa sama primerljivost lige, četrta liga, naša druga liga? Pa zdaj je že to kot tega, da takrat, rečemo, mogoče je bilo tu nekje, no, mogoče je bila celo boljša avstrijska liga. Predvsem glede tempa. Tako. In kvalitete igravcev. Manj pa tehnično, taktično. Tako. Pa tudi, dobro, tudi tehnično je bila, ok, mogoče taktično malo slabša, ampak če gledaš v celoti, je bila boljša liga. Boljša. Pa tudi zdaj, kakor zdaj spremljam te avstrijske lige, ker igrata oba brata v Avstriji, vem, da organizacija pogoji, da je tudi od tretje do šeste lige, da je nivo. Da se dober dela. Da se dober dela. Zato pa tudi zdaj, koliko slovenskih igralcev gre v Avstrijo igrati. Zakaj ne bi tukaj v drugi ligi? Zakaj? Zato, ker je tam v šesti ligi so boljši pogoji. In finančno in vse drugo. Ne? Kaj te je pa pol vsem pripričalo v Kidričevo? So ti toliko veliko ponudili, da si se vrnil nazaj v drugo ligo? pa ne toliko veliko, ampak neka zgodba. No. Neki me je pretegnal, da ambicije po prvi ligi. No. To. Aluminij je bil pač znan, da so igrali v prvi ligi. Dobri pogoji. Takrat je tudi reprezentanca trenirala v Kidričevem. In mislim na glih to, da me je pretegnalo.
dober organiziran klub z ambicijami po prvi ligi. Zdaj, če, da se vrnemo še malo nazaj na Mozirje pa Šmartno, zdaj ti prijaš v Kidričevo, kjer si vemo, ne, pač tradicionalno mladinske šole so v prvi ligi zdaj že vrsto let, ne, tudi člani pač ves čas prva, druga liga, ne, se jim zgodi kak spodeslaja, ampak načeloma za dost malim budžetom oni funkcionirajo, to tudi vsi vemo, kar se tiče članov, vsaj na zadnje je tako bilo. No. Ampak koliko bi ti zdaj rečemo, pogledal, glede na to, da Kidričevo pa ni večje, kot je Mozirje zagotov, ne? Ne? Ja. Zakaj je pri njih to možno, rečemo, Mozirjev pa ne? Pa jaz mislim, da takrat, ko sem jaz bil Aluminiju, je bilo dost povezave z Mariborom. Te igralci, ko niso v Mariboru igrali, so prišli sem na posojo v Aluminiji. Mogoče jim je tudi to pomagalo. Boljša nogometna šola. Ta ima je zelo dobro nogometno šolo. So jo imeli, zdaj trenutno ne vem. Pa kje ti vidiš, da so glavne razlike nogometne šole? Pa, je to so trenerji, je to pogoji ali je to... Jaz mislim, da vse je skupaj. No. Vse je skupaj. Mislim, če nimaš pogojev, ne moreš dobro delati. To je dejstvo. Ampak pol pa pride tukaj trenerji. Zdaj tam je bilo, no, ker tam je stvar funkcionirala. In... Mislim, vsi so vedli, da v Aluminiju je odlična nogometna šola. Ne? In to je že leta in leta. Tak da zgleda funkcionirajo stvari, ko delajo. Se ti zdi, da če bi imeli rečemo, iste ljudi, govorimo o trenerjih, ne? V Mozirju bi iz Mozirja več dobrih igralcev vam prišlo? Kaj pa vem. Mislim, spet je tu število otrok, število igralcev, število igrišč. To so vse take stvari, no, ko vplivajo na razvoj, na potek nogometne šole. Ne moreš primerjati, nekje je 200 otrok, nekje je 80, kje jih bo več prišlo. Pač tak je, no. Mali kraj, ampak... naprimer tam če niso šli v Maribor, so šli v Aluminij. Dobar, sam ta regija je dosti zanimiva, jaz sem trenutno ravno na Ptuju, zato tudi gledam, ne, še imaš tam še Ptuj dosti blis, ne. Tako. Pak je kar dosti teh malih klubov, če ja. Pa gledaš samo Kidričevo, je pa res... Ja. Pač nočem kjer ga vžaliti, ampak je to vas, ne, je, mislim, je, da je manjško je. Ko Mozirje, ali pa sem prepričan, da je manjško Mozirje, ne. Ako oni vsem pripeli, se pravi, so naredili si toliko ime, da so starši pripravljeni tja voziti igralce za to, da se bo igralce razvijal. Ne? Ja. In da je, ker če bi zdaj, ne vem, tebe vprašal, da si ti zdaj oče, ne, ki imaš svojega, a ga boš raje pelal nekam, kjer ga bojo razvijali, ali boš nekam ga je pelal samo zato, da bo pač v varstvu ali pa da bo malo potreniral. Tako. Mislim, spet je tu odvisno, ne, ambicije staršev, koliko so finančno zmožni, pa tek naprej. Ne. To je vse v zadju. Ja, pač. Ok, dejma se vrniti nazaj na tebe. Glede na to, da si zdaj več ali manj igral v klubih, kjer ste se borili za obstanek. To sem prav povedal. Tako. In zdaj priješ ti v Kidričevo, kjer se v tebi pričakuje, da se vsaka tekma zmaga. Kak je to mentalna sprememba? Kaj se to v glavi more spremeniti? A se to spremeni s tem, ko te klub potegne v noter, ali moraš ti tudi pri sebi kaj spremeniti? Pa mislim, moraš biti malo pripravljen na to, no. Ker če nisi, te hiter preseneti in gre na vzdol. Je pa spet odvisno, kakve ambicije imaš ti sam, osebno, ne. Jaz pa sem tak, da hočem zmagovati, hočem biti boljši in tukaj mi je mogoče malo to pomagalo, ne, da se ne zadovoliš z malim, no. Da imaš večje ambicije, da hočeš nekaj doseči, kar sem pa že odprej imel, da greš v prvo ligo. Ne. Ok. Se je tudi način treniranja zdaj še spremenil, se je nadgradil?
Ja, zdaj tukaj so bile pač ambicije prva liga, biti prvak. Ne, mislim, zdaj, glede na to, kako si prej treniral, a se ti je zdaj kaj spremenil, se je še kaj dodal, se je kaj več treniral, ker pač moje mnenje ali pa izkušnje so, ne, da tiste ekipe, ki so najboljše, ne, delajo ali pa trenirajo ali pa neki delajo drugač ali pa več kot ostale. Ne. Zato tudi se spomnim enega pač komentara Ronaldinha, ko je iz Barcelone šel, ne, pa je rekel, ko je šel v Milano, ne, je rekel, zdaj se pa jaz grem še igrat. Ne. Jaz sem osvojil Karsten Lah, trenirali smo kot konji, zdaj bi pa jaz še malo rad igral fuzbal, pa tudi če kaj ne osvojim. Ne. Zato me zanima, a si imel ti občutek tudi, ker zdaj pogoji imaš boljše, ne vem, a ste že takrat imeli fitness urejen in vse ostalo, kar v Šmartnem zagotovo nisem imel, ne, ker sem bil 3 leta nazaj tam, pa vem, kak zgleda, pa se pravi, tudi z reflektorji, da lahko ti normalno zvečer treniraš, imaš umetno travo, se pravi, tudi za zimske del imaš ti pač stvari urejene, da lahko ti še vedno si v nekem normalnem trenažnem procesu, ne. Kako si ti doživo, rečemo, pol ta preskok? Ja, v bistvu, tukaj se je začel pa bolj trenirati, ne. Tudi dvakrat na dan. Bilo je treba tudi prespati tam. Mislim, ampak sem se prilagodil, no. Ni bil zdaj to tak preskok, da sem pa rekel, da zdaj pa ne morem več, da zdaj pa bom pustil fuzbal, no. Pa si imel kaj krize tam drugi, tretji mesec? Nisem imel nič. Mislim, tako fizično pa to, da imaš upad v formi ali pa ne, kaj? Ne. Je bilo ok. Ja. Se pravi, si se že prej kaj pripravil? Pa zgleda, sem že bil pripravljen, pa nisem vedel. Ok. Reč mi, ko osvojiš drugo ligo, pa veš, da zelo hiter prihaja prva liga. Koliko je sploh časa za veselje pa... Pa bolj malo, no. Mi, ko smo vedeli, da gremo v prvo ligo, malo pauze, pol pa greš naprej, ne. Ker veš, da ekipe v prvi ligi so boljše kot ti. In zdaj moraš tukaj z nekim delom, moraš dati nekaj več, no, da se jim približaš. Te je bilo kaj strah, da se bo zavrtel veliki igralcev pa veliko novih, da bo prišlo? Pa ni me bilo nikoli strah tega, no. Kjerkoli sem bil, ko je bila konkurenca, mi je bilo dobro. No. Si bil najboljši. Tako, ker ti s konkurenco rasteš. Če ne bo konkurence, boš ti skos na istem nivoju. Če pa imaš konkurence, boš pa ti rasto. Glavno, ti tu normalno si noter odigral in zdaj imaš naslednjo sezono prve lige ponovno odlično. Kdaj se je Domžale začelo za tebe zanimati? To je bilo v bistvu mal pred koncu sezona, no. V prvi ligi, ko smo pač bili z Aluminijo. Ker sem imel prvi del sezone, je bilo vse ok, ampak pol sem se poškodoval. Sem imel v operacijo kolena in sem se pol šele v priprave vrnil po zimi. Se pravi, januar, februar sem se šele vračal in pol je bil drugi del sezone res super. In pol sem odigral pač do konca normalno in tukaj so se začele zanimati Domžale, no. In tu sem pač videl, da morem iti. To pomenilo tudi, mislim, v mesec, to je moje mnenje, da se ti vsem mora nek switch v glavi naredi, da rečeš, ok, zdaj pa all in. A veš, ono, kaj bom zdaj naredil za to, da bom preživel v vsem tem noter, pa da naredim kariero, se pravi, imaš, vemo, tistih nekih 10-15 let, ko se igra, ne. Žal sem eno statistiko videl, da vrh je ponovadi sam 2 ali 3 sezone, ne. Tudi slovenski igralci v tujini v poprečju 2 do 3 sezone zdržijo, ne. Ampak se je tebi tudi predstavilo, okay, ker glede na to, da se ti prihajaš zdaj v Domžale, ki gre, ko se Evropa igra, ne? Da. In to najbolj del je Evropa. Tako. Ko je najbolj blizu, mogoče celo bila, da bi se igrala Liga Evropa, ne? Da.
Se ti je kaj tu začelo kaj spreminjati, da si rekel, ok, zdaj bom pa hodil spat takrat, pazim kam jedo, želim, ne vem, nekaj več preventive delati, prihajal bom en uro prej na teren, ne vem, karkoli. Pa mislim, da ja, takrat, ko sem se odločil, pač, ali bom šel v Domžale ali bom, sem si mogel sam pre sebi reči, pač, da zdaj gre pa za res, zdaj pa pač greš v profesionalizem in bo treba pač tudi na sebi delati. No. A v Kidričevem prvi ligi še nisi tega tako mislim, občutil? Sem isto delal za sebe, ampak mislim, da ne tok. No. Da ne tok. Ampak zgleda je bilo dosti, da sem spelal eno dobro sezono in pol, ko sem šel v Domžale, tukaj se je pa pol res začelo še bolj. No. Je še pa bolj divje. Tako. S kom si imel pa razgovor za Domžale? Si imel Simonom ali si imel z Vražnjem? Simonom. Ja. Se pravi, ti je hiter povedal. Ja. Že prvi dan. Že kaj prvi se dan. Pričakuje, kaj se zahteva? Ker hiter smo najle. No. Cilj v bistvu. In za klub, in za mene. In kar smo rekla, smo naredila. No. Se pravi, ti je hiter povedal, da je to samo mestna postaja sezono dve. Tako, on me je samo vprašal, zakaj si prišel sem, jaz sem rekel, da grem čim prej ven in tukaj smo zaključili. Aha, pa je bilo tudi to. Tako. Ok, ker Domžale, pravim, mi je najbolj zanimivo, mi je, ti prihajaš v poleti, takrat, ko imamo potem sploh te zadnje dve tekme, ne, se pravi Frankfurt, ne, pa Marseille se igrata. Freiburg, pardon, ja. Pa Marseille se igrata, ne, in ta Freiburg je v bistvu bil itak nekaj, kar se noben ni pričakoval, da se zmaga, ne. Glede na to, da smo s Simonom pač vedno nekje blizu v navezi, ne. Vem, da je tudi takrat rekel, ma jaz gremo Francija zmagati, jaz. Ne. In to vsi igravci vejo in čemo, ne vem, še tako mi je rekel, do 35 minute moramo zdržati, ne, pol bo je pa pokleknala, ne. Lepa zgodba. A je podobno rekel do tvojama, ali kaj? Pa verjetno je, no, ampak lepo zgodbo smo takrat naredili, no. Lepo. Kako si pa ti zdaj doživel vse skupaj, če vse razmišljamo, vse normalno, vsi začnejo v nekih manjših klubih in na igriščih brez tribune, ampak pol pa prijaš vse na štadion, ki je štadion, ko je veliko ljudi, ko igraš enkrat, ne vem, a so bili polni štadioni, Marsejo, mislim, da je rekel, si ima bilo 35,000 ljudi, ne? Ja, pa mislim, da je bilo še več. Ali je bilo celo več, mislim, ja. Da je bilo še več, ker prvo tekmo doma ste igrali 0-0, kak je vas je pol ta feeling, ne? Pa mislim, ko prideš pol na igrišče, ko je nabit poln štadion, ko je 40-50 euro, mislim, tu pol vidiš, zakaj igraš, no? Zakaj delaš? Da, tako. Da boš lahko tu igral. Tako. Se mislim, rabiš ogrevati na taki tekmi? Ma ne rab. Mislim, tu pol vidiš, da je fuzbal oživanje, no? In da je najboljši poklic na svetu. No? Čuj, kaka je tvoja rutina, rečemo, drugač, pred tekmami? Verjetno imaš neko rutino, ker ponovadi vsi se pol znajdemo v neki rutini. Pa nimam neke posebne rutine, nikoli nisem imel. No. Tvej, ko se prije, rečemo, da prihajaš v goste, greš na igrišče, še hodiš gledati. Pa ja, gre malo pogledati igrišče, ampak to je na hitrca, se sprehodiš, malo pogledaš in... Kaj pa pol garderoba? Ja, pol pa v garderobo se zrihtaš. Mogoče... Igrišče je uro pa pol prej ponovadi, ne? Tako. Pol pa garderoba? Ja, greš v garderobo, se zrihtaš, sproblečeš, pol pa so tu kaka raztegovanja. Mislim, ti imaš svoj protokol za... Mislim, vedno te nekaj matra pretekmo, vedno te nekaj boli in greš pač tisto raztegnati, zmasirati, zagreješ noge in pol se gre počasi na ogrevanje. No. Imaš si un tip, ko muska, se izoliraš. To je čisto odvisno. Ali si čisto v pogovori. Sej muska je tako vedno. Ok, ampak mislil tako. Sem, eni si še pol svoje slušalke nabirajo. Ja, ma ne, bolj te pogovori. No. Aha, si rad v skozi. Skoli se najrajš pogovarjaš ponovati. Ne govorim zdaj v celo, konkretno, ampak na splošno. Imaš reči, da si z napadalci ali si z veznimi? Pa bolj z veznimi, no. Da. Bolj z veznimi, da... Za distribucijo. Tako, mislim. Oni ti bo dali žoge, ne? Ja. Tako da bolj z njimi. Vizualiziraš daj pred tekmami? Včasih sem, ampak
Mislim, to je čisto odvisno. Čisto odvisno. Mm. Včasih sem zvečer, dan pred tekmo, včasih nisem. Tak čisto odvisno. Kak pa je protokol, rečemo, ko si delal vizualizacijo? Imaš pravo protokol ali je ono sam, da si zamisliš? Pa ne, mislim, zapraviš za prvo oči, razmišljal o nekih situacijah, ko ponavadi pridajo, ne vem, dobiš žogo pred golmanu, kaj boš naredil, te napade, boš naredil hakle, mislim, take stvari, ne. Mm. Ja, ampak to nisem to vedno, ampak prišlo je pa že tudi do tega, da sem... To je sprašujem, ki tavareš je rekel vedno, 10 golov je mogel dati v glavi pretekmo, pred nje šel na igrišče, ne. Ja, ja. Zaradi tega je sprašujem, ne, ko napadalci ste specifika, ne. Ja. Se mi zdi tudi na novinari pač dost pritiska delajo na vas, ne. Iz smisla, ne, jo, že 3 tekme ni dal gola, ne. In pol, ono, ja, zdaj pa že 4. tekmo ni dal gola, ne. In pol kar naenkrat se mi zdi, da ne sam, da pač ima novinar problem, ampak normalno vsi se pa s neko to statistiko potem tudi srečujemo, ne. Na koncu prije tudi do tebe zagotovo, ne, kot je eden pol tam, kar mi mrede butne, ne. A te to kdaj tudi obremenjuje, ali kaj? Pa v bistvu ne, no, ker te novinari pa komentatori seveda nimajo pojma o fuzbolu. Tako da v bistvu me to ni nikoli prizadelo. Okay. Ampak rečemo, takrat, ko prideš v tako krizo, da se ti slučajno zgodi, da 3-4 tekme nisi zabil, se vrneš daj polo v vizualizacijo nazaj, ne? Pa mislim, čisto odvisno, kaj pride, ne? Čisto odvisno. Mm. Mogoče sem se zdaj se ne spomnim, ampak pač najbolj pomembno je na treningih. No. To je najbolj pomembno. Mm. Da ti, ko vidiš, da ti ne gre, da na treningih to nadgradiš. No. Mm. Da boš vzel žoge, da boš, če ne gre drugače, zabil 20 golov na prazen gol. In slejko prej se bo obrnalo. Mm. Zdaj sam tist trenutek, no, kdaj se bo obrnalo. Moraš ga pa provocirati, drugače ne bo prišel. Ne. Mm. Čeprav je zanimivo, ne, da koliko je močen vizualni trening. Ne. Autogeni trening je skor isti efekt ima na živčno-mišično povezavo, ko pa trening na igrišču. Ne. Zaradi tega, rečemo, je to tudi, je pa energetsko absolutno zelo predvsem manj potrošno. Tako. To mu povdajati, je meni raziskalo še povedal, da se utrujal jaz slučajno tule. Ok, dejma še pove, tole sem te hotel tudi vprašati, ne, se pravi, ti odigraš zdaj z Marsejem, bliz, koliko je bilo razočarenje, koliko rabiš po enemu takmu le, da se vrneš nazaj v normalni ritem, ker adrenalin ne moramo reči, da je enako, ko je zdaj bil v prvi ligi, ne, se pravi, ti prvo ligo eno sezono si odigral, si v novem okolju, naredili ste praktičen rezultat kluba, če tako rečem, ko govorimo o Evropi, nekaj se je preteklo, tudi narja verjetno v blagajno zaradi vseh teh tekem, tudi dostkrat potem postanejo ambicije nerealne, da bom tako rekel. Ne? Se pravi, si postavljamo pol previsoke cilje, koliko je rečemo na tebe vplivala ta Evropa, te 4 krogi? Pa... Mislim že, da smo Freiburg, da smo obrnali, da smo zmagali doma 2-0. Že to ni noben verjel, da bomo, ne? Pa nam je uspelo. In tukaj, da smo pol dobili Marseille, je bila sam nagrada. Pa še zabil si, ne? To je treba. Ja. In tukaj, ko smo pol Marseille dobili, je bila sam nagrada. No? In tukaj smo šli res uživati, zgubiti nimaš nič. Če pa presenetiš, je pa to zgodovinski uspeh. No? In pač doma smo bili kar presenečeni, no, da smo odigrali 0. Čeprav so nam oni dali 2 gola, se mi zdi, pa sta bila razveljavljena. Pa... Ampak mi smo šli v bistvu tja čist sproščeni, uživati. Vedeli smo, da bo noro na štadionu, ker od Marseja navijači so, mislim, na... Eni najbolj strastni. Največji norci tamo v Franciji. Tako da v bistvu je bilo super, super izkušnja, no, ampak... Vedeli smo pa spet, kakva je kvaliteta njihova. Ne? Mm. Oni so bili to sezono, ko so šli na mest nas v Evropo, so igrali finale Evrope. Tako da pol se je videlo, kakva kvaliteta je bila tu ekipa. Pa, pa oni so v bistvu še v tem obdobju ponovadi niso na najboljših obratih, da tako rečem. Ne? Zdaj, tam se tudi vam kaže ponovadi neka malo prilika, ne? Za naše lige. Ne? Ja.
tako da ti povem, ne, polcajt smo odigrali, ne. Smo že, igramo naprej brez pauze. Brez pauze. Daj mi reč, kako si pa ti doživel, rečemo zdaj, te igralce, se pravi Bundeslige pa prve francoske lige, je to res nekaj več, da bi rekel, zelo težko si predstavljam slovenske igralce, da lahko to igra. Pa, mogoče, ko tekle na prvi pogled, misliš, da so isti. Ampak pol pa neke hitrost razmišljanja, ideja, reakcija, tukaj je največja razlika. No. Mm. Se pravi, oni ti isto tečejo hiter, ko mi, ali kaj? Vse lahko vsi isto laupamo, ne? Zdaj pa en bo dal točen pas, en ga ne bo dal. In tu je razlika, no, v bistvu koncentracija, da so navajeni večjega nivoja, da so navajeni boljše lige, da imaš tudi 10 kak bi rekel, kvalitetnejših soigravcev, ko ti pomagajo. Tu se pol vse skupaj poveže, ne? Ker fizično pa kondicijsko smo vsi približno isto, rečemo. Zdaj pa eni bojo laufali 10 km, eni bojo pa laufali 10 km pamet. Mm. In tu je razlika. Zdaj, glavna razlika je itak, kar se tiče fizike, ugotavljamo, da več ali manj je v high intensity. Ne? Ja. Se pravi, a ti tečeš 600 metrov ali pa kilometer po pol. Ne? Ja. Ampak to mi je bilo ful zanimivo, ko si rekel, ne? Hitrost razmišljanja. Ne? A ti misliš, da bi mi mogli trenerji kaj spremeniti način treniranja, zato da bi igralec bil prisiljen hitreje razmišljati na treningu? Pa mislim, zdaj ne vem, kake so to vaje, ker nisem trener, ne vem, kake so vaje, ampak... Zdaj neki tujine si vse en dal tudi čez, ne? Ja, ja. A se v tujini kaj drugače trenira kot pri nas? Pa definitivno, da se. mislim, tam gre vse hitreje. Ja, to gre ampak, a gre to zaradi vsebine ali gre zaradi tega, ker je pač že nabor igralcev boljši? Pač oboje. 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 Aha. In tam pač, če ne slediš, ne boš vaje naredil, ne. Tukaj se, ne vem, tukaj pri nam se naredi vaja, pa če kdo ni slišal, se še enkrat ponovi, pa če kdo ne zastopi, se še enkrat. Tam pa gre. Če ne pač, če ne moreš, adio. Pač to je... Lagriš dol z igrišče, tako, to je to, kaj? Tako. Okay. Mislim, vse je hitrej, no. Vse je hitrejš, ki hoče bolj kvalitetno. In to se moraš navaditi, no. Tis, ko se boljš prilagodi, tis pač uspe in tak je. Potem zdaj, zapravi, ti tudi po te Evropi nisi v Domžalah, kljub temu, da ste zdaj več trenirali, bolj intenzivno trenirali, kolikor sem te razumel, kolikor pa Cimona poznam tudi malo. Ponavadi, ti igravci imate zelo dobre rezultate na testiranjih, pa to, ne. Si imel pa tu kako krizo, rečemo vmes, da si se počutil teže, utrujen. Tudi jaz tudi malo tako iz svojih izkušenj sprašujem, ker mene je vedno tam, mene tretji mesec, ko imam ekipo na nov, ne? Ali pa ko mi prihaja nov igralec, sploh ko mi prihaja nov igralec v ekipo, ko jo že imam, ne vem, sezono pa pol, ne? Me je strah zaradi tega, ker je sprememba načina treniranja, načina razmišljanja in po ene dveh, treh mesecih ponovadi je telo malo tako utrujeno. In bolj, ko si utrujen, malo dehidriran, malo mozak ne dela, pa hiter kaka mišica poča ali pa kak gležen se zvije brez veze. Ne. Si tu kaj začutil, rečemo, problemov? Pa niti nisem, no. Niti ni bilo problemov. Zdaj, imaš dobro regeneracijo. Zgleda. Pač dela, mislim, je pa bilo vse toliko v mejah normale, da niti ni prišlo do poškodb, da niti ni prišlo do nekega pretiranega utrujenja. Ne vem, nikoli nisem imel s tem problemov od takrat. A ste kaj v Domžalah presenetilo, kar nisi pričakoval, da boš mogel početi ali pa da se bo dogajalo? Pa niti ne, no. Ker ti smo obdobju ste vi, mislim, vem zaradi tega, ker sem Vičiča tudi imel kot gosta, ne, Simona itak. In je, se mi zdi, za tisto obdobje je bilo Domžale specifika glede teh psihologov tudi, ne. Tako. Tam si se verjetno prvi srečal s tem. Ja. Si uporabljal to? Smo, mislim, vse smo vsi. Ste vsi? Vsi smo, ja. Si imel kaj tako ono na začetku, pa zakaj je to rabimo? Ja, imel sem na začetku, zakaj rabimo to, to ne bo pomagalo. Ampak sem imel res med prvim in drugim delom sezone, glih na pripravah.
Ja. In mi smo bili na pripravah in on je prihajal tja na priprave v Umagu, smo bili, se mi zdi. In tukaj se pogovarjajo s tabo, če ti ne gre na treningih, je, ne vem, svetoval. Pač vse skozi pogovor, neke ideje dajo, si jih ti probo realizirati. In jaz mislim, da mi je takrat pomagalo. Pa sem bil presenečen, in sam nad sabo in nad psihologo, no? Ker nisem verjel v to. No. Nisem verjel. Plus, da nisem mislil. Uporabljal še tega? Ne, pol nisem nikoli. Tudi ti v UFI in ne. V šerifu niste imeli tega? Ne. Pa sam pa nisi obdržal zadevo? Nisem. Boš zdaj. Mogoče bom zdaj aktiviral. Ne, meni bilo zanimivo, mi je bilo, da rečmo eti, mi je takoj rekel, ne, strgal sem si križno ves, prvo sem psihologa. Ano. Da. Pač Jasmin je isto rekel, Dabanović, Handanović, je rekel, da se je skrival, ne, ker je pač, on je vsem malo starejša generacija, da je bilo strah, da ga ne bo kdo imel za neumnega, ne. Ampak vsi pravijo pa samo pozitivne izkušnje, ne, in koliko rečemo sploh v nekih takih situacijah, kjer se te pojavi, ne vem, ali strah, ali imaš polno glavo, ali vsega skupaj, ne, koliko z nekim takim malim treningom, ne, govorimo treningom, razgovor ja, in ja. Pa še kake vaje, verjetno zraven dobiš, ker zagotovo si imel kako vajo, da si jo mogel narediti, ne. Verjetno sem imel. Verjetno si vedel, sem imel, ja. Rečemo, isto mi je rekel Jon Goren Stanković, ne, da so mu ga po poškodbi so mu tak na lep način so mu dali psihologa, da mu je pomagal isto. Ja, ne. Ja. Zanimivo mi je, da imamo vsi, ki so dali to čez, pač govorijo o pozitivnih izkušnjah, ampak vse je pa še vedno tako malo distance do tega. Ja, ja. Zakaj ti misliš, da je ta taka distanca? Pa nimam pojma, ne vem. Mogoče je koga sram, ne vem, ampak jaz mislim, da pač enim to odgovarja, enim pa ne. Mm-hmm. Mislim, meni je, v tistem trenutku mi je odgovarjal. Pa jaz mislim... Sem to je zdaj vprost, ko te prekinem, isto, ko se mi dva pogovarjamo, a misliš, da komu ne bo kondicijski trener odgovarjal? Pa sigurno. Sigurno se najde kdo. A res, pa zihar. Jaz mislim, da lahko vsak mu pač pomaga kondicijski trener, ne? Ja, sem lahko tudi komu škodi. Ok, ja, ne? Pač mora biti to v navezi z celotnim procesom, ne, ampak govorim pač, vsem so strokovnjaki na določenem področju, ne, se če reči, če ti imel pač, ne vem, slabo razvito zadnjo ložo, ne, verjetno je kondicijski tist, ki ti lahko prvi pomaga. Ja, ampak ne, mislim, jaz govorim o temu, da enim odgovarja, enim pa mogoče ne, ampak se, če mu ne odgovarja, še ne pomeni, da mu, da mu je zdaj slabše, ampak pač, ne vem, zdaj, če ti v neki verjameš, ti bo pomagalo, če pa ti v nekaj ne verjameš, pa bo situacija ista. No. Ker se mi zdi, da to v prihodnje bo nek standard postal, ne, da boš ti imel del ekipe, da bo zagotovo psiholog. Ne. Tudi ne. V Zagrebu, ko smo bili dol, oni imajo, mislim, da tri psihologe imajo za nogometno šolo. Ne. Da že te najmlajše pripravljajo, se pravi, na stresne situacije, zato da bojo lažje se pač... Ne. Reagirali na njih, ne, zdaj tudi, da ti simuliraš, ko ti jedn, ne vem, se ti dol z tribune dere, ne, da si, ne vem, kao vse, ne, majmoni. Da ni reakcije, ne, da, tega, pač, da ti ostaneš sfokusiran, da te ne ziritira. Ja. Se pravim, vse situacije je tu milijon, ne. Tako. Ker ti tudi penale rad strelaš, ne. Ja. Kako je pole, rečemo, ena tvoja priprava na penal, ne. Se ti je kdaj v karieri zatresla noga? Ne tako, da ne govorim za tresla, govorim o tem, da si ti postavil žogo in da nisi razmišljal, kaj ga boš zabil, ampak si razmišljal, kaj če zgrešim. Pa večkrat je bilo pred tekmo, da sem študiral v penalu, pa da sem študiral, kam bi strelil, kaj če bom falil. Bolje je bilo to pred tekmo, ker ponavadi, ko ga postavim, vem, da ga bom dal. Ker ti se mi zdi, da ko si igral z ozame za let, da ti vidiš, a on razmišlja, da ga je strah, potem veš, da bo sranje. Ja. Ker rečmo je, sem gledal malo, da si za šerifom si strelal za super pokal penale. Ne? Ja. Tam si ga dal prvo, potem imel penale, pa če tudi
zagotovo en tak pomembno streljanje. Ne? Zdaj, tudi tam, rečemo, nisi imel težav za streljanje. Pa nikoli nisem imel, nikoli. Ampak vedno sem ga pa hotel streljati. Aha, ok. Ker to je po moje zelo pomembno. Ja, ja. Mislim, čim imaš ti malo dvoma, boš verjetno zgrešil. Ker možeš biti pač prepričan, da ga boš dal. Pač tak je. V glavnem, da nadaljujemo malo tudi tvojo pot, ne. V Domžalah imaš zdaj super sezono, ne. Tudi prvi strelc Domžal si bil. Domžal si se samo eno leto zadržal, v bistvu. Ja, ja. Ali je bilo že, glede na to, da si bil en boljših strelcev lige, ne, pa konstantno si igral, dobro sezono si imel, še na začetku sezone si dober igral, se pravi, koliko smo rekli, tudi za Evropo. A je že bilo vmes kaj, kak klic za to, da bi ti šel v tujino? Bilo je, bilo je. Sem se že tudi italijansko učil počasi. Pa, ja, ja, ste že bili blizu, kaj? Pa blizu, mislim, pogovori so že bili, no, pa zanimiva opcija. Ampak smo rekli pol, da bomo še vse malo počakali, da je bilo konc sezone, da se naredijo priprave. V bistvu ste se zmenili za Evropo, ne? Ker se je vedelo, da se bo igral v Evropo. Tako, ne? Tako. In pol smo začeli Evropo. In tukaj smo pol izpadli od Ufe. Po famozni tekmi. Tako, tako. Tak ste že bili bliz, pa ta Bojan Jokić. Joka nas je. Levi bek vam je dal gol. Ne. Bojana bom še malo zajebal glede tega, ne, apsolutno. Ampak ok, zdaj vi spadete z UFO, zakaj UFA? V bistvu me je Joka klical, da so dali dobro ponudbo in za klub in za mene. Dobra liga. In to je v bistvu vse skupino pol odločalo. Sicer so bile še druge dobre ponudbe in Nemčija in druge stvari, ampak če pogledaš v celoti, je bila pač UFA najboljša opcija. Kaj si imel v Nemčijo, kako drugo ligo ali kaj? Tudi, ja. Prve ne? Ne. Ok, pol si se rusko šel učiti ali kaj? Pa nisem se tako šel, ampak ti sem se pa pol kar hitro naučil. Reč mi, koliko si se pozanimal, to mi je vedno vprašanje. Zdaj, to je tvoja prva tujina. Ne? Zdaj, pač se ve, ti greš v rusko ligo, ruska liga nam bo še razložil o kvaliteti ti, ne, da nam jaz pometoval slučajno. Ampak ti greš tam nekam, malo nad Afganistan gor, da se zajebavam. v nek center Rusije, ne, koliko si se pozanimal o mestu, o jeziku, o kulturi, o ligi? O pa veš, koliko je bilo? Takoj po tekmi... Čak, ti si se tu 26 bil star nekje, ne? 26, 27. Ja, še malo mlajš. 25, tako, ok. Nekje. V bistvu, takoj po tekmi z UFO, me je poklical Joka, da se zanimajo, da bo ponudba sem tja. Potem smo se pa začeli tukaj pogovarjati, no, kak je mesto, kak je to. In mi je ono vse razložil, še preden sem se začel s klubom pogovarjati, no, konkretno. Te je že pripravil. Tako, tak da mi je on vse razložil. Mesto je milijonsko, ne? Ja, mesto ima 2 milijona, pa še par milijonov z okolica, tak da. Ampak to je neko vele mesto, je pa dosti industrijsko, ali koliko je? Pa ja, mislim, tam imaš vse živo. Tam imaš vse živo. Pač imaš center gromozanski, okolica, tovarne, gost, nidani, pač vse imaš tam, vse. Kaj te je najbolj presenetilo, ko si prišel v Rusijo? Ker eno, kar si mi predstavljamo, drugo je pa pol, kaj je realnost. Ne? Gužva pa slabe ceste. Ja, ker to je isto, je rekel Jaka, je rekel v Moskvi, vse je fajn, ne? Je rekel sam, da pa prijem na štadion, pa ne vem, 3 ringe stran, pa rabim 2 ure. Tako, ne? Tako. A to je isto bilo pol UFI isto? To je posod isto. Posod, po celi Rusiji. Pa kake so ceste? No? Kake so ceste? Katastrofa. Katastrofa. To je tako stara juga polavka. Pa mislim, da še slab. Mislim, da še slab. Še lukne izpred 40 let, tako, iste, na istem mestu, da ne fališ. Tako.
Kaj pa drugače, rečemo, sama kultura te je Bojan dober predstavo zdevo? Pa ja, on mi je kar vse dobro povedano. Center dober? Ja, tudi pač glede stanovanj, imaš pač super stanovanja, super restauracije, pol tudi o klubu vse mi je razložil. Tako da, mislim, me je kar presenetno, no? Da je kar zelo pohvaljeno. Koliko je to zdaj nivo više od slovenskega nivoja, govorimo o organizaciji kluba? Gleda to, da si ti... Organizacija bil... kluba UFE ali Ruska liga? UFE. Ko gledaš zdaj UFO, rečemo, pa je UFA, rečemo, nek srednje organiziran, verjetno, klub, ne? Ja. Tudi veliko štadiona je nekaj čez 12, mislim, da je 14 tavžen. Ja, tako. Se pravi, ni zdaj 60 tavžen. Ja, ja. Ljudi ne gre gor, ne? A če tako gledamo, koliko je to v primerjave, rečemo, po organizaciji kluba z domžalskim klubom? Mislim, da je pač največja razlika tukaj, če vzamemo stran finančno, je koliko stafa je, koliko teh, ko dela okrog kluba, organizacija, opreme in tega, to je pač zelo na višjem nivoju. To je zelo velika razlika. To te je presenetilo, kaj? Ja, ja. Kak je pa center, trening? V bistvu tam štadion imaš umetna trava. Imaš zraven za trenirati igrišča z umetno travo. Tam ni naravne trave. In vi ste igrali na umetni? Tako. Tako. Mislim, sicer je bila nova umetna. To je taka umetna, ko je od spodi ko zemlja skoraj. Tako da to ni neka velika razlika, ampak spet ni naravna trava. Ne? Tam ti koz zemlje se ne utrga. Ne? Je malo razlike, ampak je pa dost boljša kvaliteta, kot pa naprimer tukaj neke umetne trave. Drugač pa center kot center, ok, imaš zdraven velik fitness, imaš zdraven saune, imaš zdraven telovadnice, to je vse pač bilo. No. Pa stafa, kakor hočeš, pa tako, vedno se ti na razpolago. Tako, ali tako. Ok. Sam način treniranja? Lahko tudi gremo na zimske priprave, tako je. Dobro, tam zimskih priprav, na zimskih pripravah te nikoli ne zemlja, ker si vedno natopljen. S kamer koji se govarja, še je Ruska liga zimske priprave, samo na dej ne govar. Ne, mislim... Si daj več teko kot tam, na pripravah? Pa mislim, da ne. Mislim, da ne. Kaj to pomeni, da je malo bolj plastično? Ampak, tudi, ne, ampak ne sam zimske, tudi poletne. A tudi poletne. Mogoče ti si prišel na konc poletje, v bistvu, tja, ne? Ja, jaz sem prišel med že prvenstvo. Ja, jaz sem prišel tam, ko je bilo 35 stopinj. Ja, ok. Tako da tam imaš poletje, imaš neverjetno vroča. Zime so pa mrzle. Minus 20 in več. Tudi, ja. Ampak ne razloži to, kako to izgleda v zimske priprave. No? To... Pa v bistvu mi, pri nam je bilo tako, da takoj, ko je bilo, ne vem, minus 5, takoj, ko je bilo pod minus, smo mi šli v Soči. Mhm. Soči je pa mesto ob morju, tam je, ne vem, 15 stopinj plusa je najmanj, kar pride temperatura. In smo imeli tam pač trening center. In okay. Tako, ko je bilo mrzlo v Ufi, smo mi šli v Soči. In mi smo bili v Soči, ne vem, tudi po mesec, dva. Tam smo trenirali, tam so naredili v bistvu te baze, ko je bilo svetovno prvenstvo. Smo trenirali v bazi, ko je bila, ne vem, iz Brazilije ali kdo. In tam imaš, ne vem, 5 igrišč in treniraš tam. Mm-hmm. In je 15 stopinj. In pa smo šli pač odigrati tekmo tudi domov v Ufo in se vrnali nazaj v Soči. Ampak ne, hotel sem da vprašati to, ker bo en rekel, pa isto je govoril, pa čaka tudi nekaj, gor od CSKA je igral, da to je vsak dan dva treninga zimske priprave. Ja. Če je vmes tekma, ne vem, popoldne, ne, zjutraj ste normalno trenirali, ampak naslednji dan, ko da ni tekma bila. Ja. Ne, si ti isto doživel? Isto. Mislim, hodili smo ponavadi, ne, Ciper, Španija, priprave. Ja. In to, ko si prišel na priprave, si vedel, kaj bo, ne. To je sam šuhe zalaufati in gremo, ne. Ja. To kopačke šele pol v drugem, tretjem tednu. Ampak to je bilo res, da vedel se, da zjutri tečeš, popoldan z žogo. In ti si že zjutri študiral, kaj bo jutr, zjutri. To trening žogo si pozabil. Ker si sam študiral, kaj bo spet za laufanje, to je bilo...
kaj se je to toliko veliko tekla, je bilo to distance, ali sam kilometrina nažigovala, ali kaj je bilo to? Pa vse, kombinacija vsega. To je bilo in ponovitev, sploh če ni bila dobra sezona. Sploh če si bil, ne vem, prejšnjo sezono, da so bili slabi rezultati. Tu si pol vedel, da bo gaženje. Če je kaj pa pol fitness pa ostale stvari? To je vsa kombinacija bila. Tek, fitness z žogo. To je bilo vsak dan. To kile, bile... Samo fitness, no, Rusi ne dela z velikimi kilami, ali dela velike kile? Niti ne, no. Niti ne. Ampak bolj te, mogoče več ponovitev, pa take stvari. No. Kar se tiče fitnessa, je bilo super. Ker so bili res dobri trenerji, kondicijski fitness trenerji. To je bilo super. Si se prvič srečal z toliko velik fitnessa? Ja, ja. Ker v Domžalah, ko od takrat še Simon vem, da ni bil toliko z utežmi velik, da zdaj velik več dela z utežmi. Ja, ampak takrat se v bistvu začelo vse skupaj. Mislim, je bil fitness, ker smo začeli vključevati enkrat, dvakrat na teden fitness, pa tudi individualno. Če si se hotel pripraviti, smo začeli s fitnessom. Ne? Ti prej nisi prakticiral fitnessa? Pred Domžalam ne toliko. Pred Domžalam ne? Ne. V Domžalah pa kar si imel na klubu? Tako, aha, tako. Okay. In kar sem individualno hotel pač še narediti v fitnessu. Aha, si imel individualno pol tukaj, ja, ali kaj? Ja. S kom si pa delal v Domžalah? Tukaj dost z Jano Košerjo. Aha, Košerjo je delal. Tako, ja. Tako. Okay. To sem te hotel vprašati, kak ti je bil normalen, rečemo, ene 14 dni v UFI, kako je to zgledalo v sezoni, da si ljudje predstavljajo, ker Rusija ni Slovenija, ne, tudi ni Moldavija, ne, je to malo večje. Ja. Koliko si se ti navadil teh potovanj, pa, da si imel, rečemo, sreda pokal, sobota tekma, pa potem, ne vem, magar, da si imel en teden fraj, ampak pa spet nekje gostovanje. Najdaljše pa, gostovanje, kam je bilo? Pa jaz, ko sem bil takrat, gliko sem pršel, malo prej so izpadli eni, ko je bilo da en gostovanje 6 ur ali 9 ur z letalo. Letalo, ja. Tako da jaz v bistvu nisem imel, mogoče je bilo 3 ure najdaljše gostovanje. Mm. Ampak je pa kar naporno, no. Kar naporno, sploh to pakiranje, organizacija, kaj je treba vse zdravno vzeti, v bistvu plus da si prišel na letališče, čakaš avion, odletiš, spet prideš na letališče, greš z busom v hotel, polo hotelo, spet sestanek, večerja, masaža, greš spat, se zjutraj zbudiš, pač to je bilo vse po programu. No. Dej, če te kaj rečemo, ne, en tedenski cikl, vi ste ne, soboto igrali, ste imeli ponovadi nedelo regeneracijo, ja. Ponedeljek fraj. Ja, mogoče fraj, mogoče ne. No. Mogoče ne. Ja. A ni tako. Ne, ni bilo vedno. Ne, ni bilo. Dan mora biti fraj. Ne, ni bilo vedno. Če se je trener odločil, pač, se je če je bil dober rezultat, smo imeli tudi, ne vem, takoj potekmi 2 dni fraj. Aha, okay. Tako da čisto odvisno od rezultata, od trenerja. Tukaj ste pol torek sreo trenera, rečemo. Tukaj se kaj spomnim, še je bilo to torek bolj na ekstenzivno, sreda bolj na hitrosti. V bistvu oba dni, takoj, če sem imel regeneracijo, pa fraj, takoj naslednja 2 dni je bilo težko, ful. 2 treninga? Ful intenzivno. Mm-hmm. Ful. Okay. Pa kaj na hitrosti ali se kaj spomneš, ne spomneš toliko veliko? Pa tudi na hitrosti, ja. Tudi. Te kratki šprinti, ja. Mogoče neki šprinti z žogo, zaključki, ampak... Zelo intenzivno. Zelo. Okay. Četrtek se je spustil, kaj? Ja, pa vedno bolj, ko se je bližala tekma, se je začel spuščati. Ne? Ja, okay. Zdaj, če ste vi mogli soboto, rečemo, da ste šli na gostovanje, kak je zgledal, se pravi, zdaj petek, sobota, pa da ti je tekma v soboto, ne vem, ob 8 zvečer, ste imeli verjetno tudi kako tekmo, kdaj? Ja, mislim, zdaj čisto odvisno, ker smo imeli doskrat v petek zjutri trening v UFI, okay. Smo šli na kosilo in smo štartali, ne vem, za Moskvo. Ste imeli svoje letalo? Ali ja, tako, mislim, ja. Čarter. Čarter, ja. In smo ponavadi, ne vem, leteli popovdan, smo prišli do večera v hotel. Koliko je let do Moskve? 2 ure. 2 ure, ok. Ja. Ker v Moskvi, kaj, 4 ste tek tam igrali? Ja, sam je tudi 1 ura pol nazaj, ne. Aha, ok. Ja. Se pravi, 2 ure letiš. Tako. Hotel, a ja. Ste še tukaj naredili zvečer? Ne, ne. Naslednji dan? Zjutri aktivacija. Zajtrk, aktivacija. Kje se je aktivacija delala?
V teh prostorih hotela, ne? V fitnessu noter. Ali v fitnessu, ali v kakih dvoranah. Ne, ne. A, okay. Ne. Ampak aktivacija, če je bila tekma zvečerna. Ja, ja, normalno. Ja. Pa kosilo, popa kosilo, počitek, popa zbor, sestanek, pa gremo na tekmo. Uro, pol prej na stadionu. Tako, tako. Ok, kjer je največji stadion v Rusiji, še veš? Kjer ima največjega? Mislim, da ima Zenit. Za koliko? Za 60, 70? Pa tu nekaj, 65 zihar. Kje ti je bilo najlepši grad? Pa mislim, da v Zenitu. Zenitu. Mislim, da v Zenitu. Kjer štoper ti je bil pa najbolj neugodni? Ivanović. Zakaj? Pa, ne vem, včasih, ko sem ga gledal, ko je Chelsea igral, sem mislil, ko je igral Beka, da je manjši, da prideš, prideš do njega, 1,90 m, gorila. On je bil res... Je vedel, kdaj udariti, pa kdaj ne. Ja, si reč, pa je šel 2 m okrog njega. Ampak so bili pa res vsi štoperi so bili kvalitete. No. Pa ti si gor igral v centru, ali si igral na strani? Oboje. Kje pa rajši igraš? Pa mogoče na strani, no. Ti ni problem se vračati nazaj v obrambi? Pa ni, pa mogoče malo več imaš žogo, no. Ko si v špici gor čakaš, mogoče zadržiš, odigraš, ampak nisi toliko stiko žogo, no. Se pravi, to je neka desetka, devetka, ti bi zdaj bolj odgovarjala, kaj? Tako se zdaj nogomet razvija. Pa Doš mogoče. Lahko prhajo noter, pa ja, malo zavrtevo. Tako, pa tako. Ali pa vinger, kaj sej. Ok. Zdaj, zakaj si ti šel iz Rusije v Moldavijo, da se ma potem še malo teh tvoje individualne zadeve pogovarjalo mogoče? Pa v bistvu takrat je prišlo do tega, da, da smo menjali trenerja. Prišel en, prišel nov trener. In tukaj sem pač sedel na klopi, pa se je pa to vleklo iz tekme v tekmo. Si bil spet nepotrpežljiv, ali kaj? Pa mislim, da sem bil še preveč potrpežljiv, no, glede na to, kaj se je vse dogajalo. Je bilo verjetno še v zadju, kaj? Tako, mislim. Je tudi prišel klub do tebe, pa rekel, ej. Ne, to ni prišel nikoli. A to pa ne? Ne. Ker oni niso imeli želje da po tem, da se prekine, ne. Uh-huh. Ampak pač so rekli, situacija je taka pač, da trenutno ne igraš, ne. Jaz sem pa čakal, ali bom igral in tu je bilo, ne vem, 14 tekem, ko nisem igral in 12 porazov. Jaz sem zdaj rekel, kaj je to zdaj? Čuj, pa tebe motivira to pa za na trening, ko prihajaš, da si bolj motiviran, pa, ali te počasi pa začne, prvi mesec, če gre, potem pa ubiš. Tako. To je najtežje, no. Ko se ti dokazuješ in nič se ne spremeni. To je najtežje. No. In tukaj sem si pač rekel, da nekaj se mora narediti, no. Ker jaz sem pa hotel igrati. Kako si pa do šerifa pa došel? Oni so me pač kontaktirali. No. Sami? Okay. Ja, oni so pač videli, da sem prosti igravec. Ti nimaš agenta, okej? Okay. Imam agenta. Aha, imaš. Ja. Je šlo pač preko agenta, vse skupaj. Ja, tako. In, a ti si prekinul in si bil prosti igralec? Tako. Aha, tako, okay. Tako. Jaz sem pač pol medsebojno prekinul, no. Mm. V bistvu na mojo željo, ampak... Ste v dogovor, ja. Tako. In pol prišli šerif, ne. Imel sem še tukaj neki drugih opcij, ampak šerif se mi je zdel tudi spet zanimiv projekt, bom rekel. Ker ti si po zimi tako, šel. Tako. A so te oni tudi predstavili, v bistvu, kaj oni želijo? V bistvu so me oni tudi vprašali, kakve imam jaz ambicije. Pa sem rekel, glede na to, da mi v Rusi ni uspelo, da smo, da bi prišli v Evropo ali pa v Ligo prvakov, bi tukaj probal. Mi je pa zanimivo, sem gledal, da sta oba kluba dost mlada, ne? Ustanovljena dost pozno, ja, to si vedel za oba, ali ja, če bi danes v modernih časih rekli, da sta malo umetno nastala po neki želji, ne vem koga. Ja, ja. Nekih bogatašov ali kaj. Tako, ali, a je v tako. Bistvu šerif tudi na tak način se ustanovil. Ja, kaj? Ja. Aha. Pač tam v bistvu je lastnik oziroma predsednik pač človek, ko ima cel tira spolno. To je v bistvu vse njegovo. On je pač multimiljarder. Ja, ker zdaj v bistvu Da rečem, Moldavija 3,5 milijone, ne, pač ja. Ni to zdaj malo večje kot Slovenija, vse skupaj. Kaka je pa liga moldavska?
Pa liga je ni tako dobra, no. Imaš pač tri ekipe. Je slabša kot slovenska. Ali smo tu nekje? Če gledaš v celoti, je mogoče malo slabša, ali pa tu nekje. No. Mm. Koliko je konkurenčnih klubov v Šerifu? Pa jaz, ko sem bil tam, ni bilo konkurence. Realno. No. Pač, da smo bili toliko boljši, da nismo pač mogli, ni bilo konkurence. No. Zdaj pa pride tudi do porazov, do kakor spremljam. Ne. In jaz mislim, da pač delajo, vsi klubi rastejo. No. Normalno, ne? Ja. Čuj, v Šerifu si ti prideš in si izboril takoj postavo, ne? Koliko si imel ti, a si imel kaj problema, glede na to, da si rekel, da si 14 tekm, se pravi pol sezone praktično, ti skoraj nič ne igraš, ne? A si imel kaj težav, da priješ nazaj v ritem? Jaz sem v bistvu prišel tja glih na začetek priprav. In tukaj sem imel malo težavno, tukaj. Ker sem bil dost izven pogona, izven forme in tukaj na pripravah sem rabil nekaj časa, no, da sem prišel nazaj v formu. Mm-hmm. Ker zdaj sem se spomnil, ne? Roman je rekel, ko je prišel dol v Bulgariji, ko je bil, ne? Je rekel, da 8 mesecev ni igral, ne? Da je že tudi mislil, da je rekel, pa se ti tako obrne. Ja. Zato me je zanima. Ne? Ja. Koliko ti rabiš, da se ti navadiš, rečemo, enega drugega nivoja. Ne? Ak, vi tu, ko ste pa šli za Evropo, ne? Ste pa vi v bistvu prišli v Ligo prvakov. Ne? Tako. Zadnja tekma z Dinamom, ti vstopaš noter, prej si pa igral, kolikor sem ne zgledal. Kaj se je tu zgodilo? Dinamo Zagreb je bila zadnja. Ne? Tako, ampak mislim, po dve tekme sta bila. Ne? Ja. In prvo tekmo igram 25 minut na koncu in pride teden pred zadnjo tekmo. Mi zmagamo doma 3-0, gremo v Zagreb še, da odigramo 90 minut, pa smo ligi prvako. In meni tukaj dva dni pred tekmo se poškodujem na treningu. En mi uleti, igramo, nekaj smo igrali med sabo, en mi je uletel od odzadi in mi je strgo vezi na gležno. Konc sezone. In tukaj je bilo konca. Mislim, upravljstvo se smijemo, toliko mi je bilo žalostno, v bistvu že takrat, ne, pa tudi zdaj, ko sem še enkrat, pač, ko sem pripravljal odajo, ko gledaš, ne, in pa imaš ti Real Madrid, imaš Milano, ne, ja. Se pravi, imaš ti dva prvo čudovita štadiona, kjer je tudi publika in vse ostalo, ja. Res noro, ne, in ti v bistvu ne moreš igrati, ne. A ja. Zraven si pa bil? Si ne, šel, ker sem imel operacijo. A tudi na tekmah nisi bil zraven? Sam pol povrat na tekme v Moldaviji. Aha. Tam sem bil pol. Še to hujiš, ne. Koliko, ja. Koliko rečemo te to prizadane, ali pa motivira na drugi strani? Pa v bistvu takrat me je krno, ker je to res prišlo iz, mislim, to je bila zajebanca na treningu. To je bila zajebancija, mali igranje. Je bilo kaj zamodil, ali kaj? Ne vem, kaj je bilo. Ali je bilo ono in to me je moj cimer, ko smo bila skupaj v sobi, pa ni konkurenca. On je bil vezist, jaz sem bil napadalec. Ne? Kaj se imamo, je spodrsnalo, ali je slabo ceno, ne vem, kaj je bilo. Ja, mislim, to je bilo kar težko obdobje. No? Kar težko, ker ne pričakuješ, da se bo nekaj takega zgodilo. In takoj, ko sem padel, sem vedel, da je hudo. No. Takoj. Zdaj, potrgali ligamenti, pomeni ti si imel operacijo. Tako. Operirali so te v Moldaviji. Ne, tukaj v Sloveniji. A si prišel domov, tako. Tu operacija, si tudi tu prvi del rehabilitacije naredil. Tako. To je bilo v dogovoru s klubom. Tako. Aha, ok. Ker ponavadi klub, en ta klub ima ponavadi nekje neke svoje kanale tudi za ja, mislim, jaz sem jim predstavil, no, da je mogoče malo bolj štuki, da so malo boljši specialisti, pa malo lažje ti je doma operirati, kot pa v tujini. No. Mm. Ja, kaj si tu, v Mariboru, Ljubljani? Ljubljani. Ljubljani, ja. Ok. Koliko je težko sedeti pa gledati, da je to mi pove? To mi je najtežje. Kaj ti gre po glavi? Ma vse. Od tega, da bi pustil vse, do tega, kaj boš vse naredil, zato tako, da se to ne pojavi. Tako, ja. Vse ti gre po glavi. Mislim, meni je že tudi že odprej, ne sam, če sem bil poškodovan, tudi kjerokoli tekmo, da gledam, to mi je najtežje.
Ker se kar postaviš v njihovo vlogo, kaj bi ti tam naredil, kaj, sploh pa če tvoja ekipa igra, ko ji ne moreš pomagati. Ne? To je pa najtežje. Ti si bil čist odsoten dva meseca z igrišč, ne? Ja. Kakor si mi je rekel. Ja. Kak je pol to počasi vračanje, kako ti je to izgledalo? Mislim, jaz sem imel tukaj zdaj... Kje je bil glavni problem? Mislim, glava ali noga? Ne, bolj noga. Bolj noga. Bolj noga. Bolj noga. Bolečine se nis ja. Mogel razgibati. Ja. Kaj pa ostala muskulatura? Si jo zadržal? Ma ja, to sem delal vse po programu, pa mislim, itak vedno je imel neko poškodbo in tukaj se pač poznaš koga, ko je imel isto. On ti pove, kaj je delal, kaj bi bilo fajn delati. In tukaj sem pač delal čim več stvari, da ko bi se vrnil, da bo čim laženo. Si tu tudi poiskal kakega kondicijskega si? Da ja, mislim, imam teh dost prijateljev, kondicijskih trenerjev, fizioterapeutov, ko so mi pač skozi svetovali, pomagali, pa smo delali skupino. Ker se mi zdi, da tu je zelo pomembno, ne, da nekdo da je, da gleda ja. In kak gib si izvajaš in na drugi strani, da te motivira, ti reče še dva ali pa ti reče ne, tako, dosti je. Ne. Tako. Se ti je to zdelo tudi zelo pomembno? Pa sigurno. Pa najbolj pomembno je, da imaš enega obsepna, ker ti je dost lažje in trenirati in vse. Ker ti, če bo sam treniral, malo te bo zabolelo, boš rekel, ma ne bom jaz več. Ampak ta glavni del rehabilitacije si ti v Sloveniji pa naredil? Ja, jaz sem v bistvu začel delati v Sloveniji do tega trenutka, da sem pol lahko, da ko sem šel v Moldavijo, da sem lahko normalno tekel. Od tam naprej so pa polno oni skrbeli za tebe. Tako. Kak je pa stav, rečemo pa od šerifa generalno? Je to primerljivo z UFO ali je to mogoče malo manj, mogoče malo manj kot UFO, ampak več kot Domžal. Več kot pa slovenski tako, primerljivo, tako, rečemo. No. Tako, ker tam imaš, ne vem, vsak dan dva doktorja, tri fizioterapeute. Mislim, že to je več kot pa tukaj, kjerkoli v Sloveniji. No. Čuj, koliko te je pa v tujini, rečemo, sama videoanalitika, statistika in ostale stvari, rečemo tudi ta nadzor, ker predvidevam, da si v tujini imel tudi live GPS-e, ali se ti nisi srečeval s tem še? Pa imeli smo že vse. Ste že imeli, ne? Imeli smo vse. Koliko je, rečemo, te je bilo to drugače ali pa novo, glede na to, koliko si bil prej navajen? Pa mislim, mi smo že v Domžalah takrat delali z GPS-i, pa se je dost delalo na tem. Vem, sam vprost, kaj te prekinjam, ampak to smo se zanči ravno z Prodanovičem pogovarjali, to je vedno tako malo, to malo šlatamo, ne? Ja. Ker ne veš, jaz šele pogledam po konc treninga, kaki so tvoji rezultati. Ja smo ja. Naredila dosta, smo naredila premal ja. In naslednji trening ponovno iščemo. Ne? Da, zdaj pa, ja. Ko imaš pa ti live, ne, ti je pa verjetno prišel kondicijski pa je rekel, ti si doh, ti si konc, ne, tam vi trije, pa tam nečrta, pa ja. Še tekli. Ne? Kak si rečemo to doživel ti? Ma to je v bistvu čisto odvisno od trenerja, ne? Ker vsak trener drugače gleda. En gleda, ne vem, ga ne zanima life, ampak po treningu bo pač rekel, ha, ta je manj, ne vem, bo še nekaj odtekel. Ali pa, ne vem, eni v bistvu sploh ne gledajo GPS-ov, pa jih imamo negor. Gledajo, sam vam ne povejo. Ali pa to. Si se ti kdaj obremenjal s tem? Pa niti se nisem, no. Ne to, kot trenerji. Te je zanimalo, rečemo kdaj, da si rekel, dan sem imel pa dobro tekmo, da vidim, kak je sem imel rezultate. To pa sem imel doskrat, ja. Pa si imel dober feeling, ali si vedno, se... ko sem rekel, da danes je bilo pa top, da moram pogledati GPS, da je bilo res dobro. Je bilo top. Ja. Koliko sem imel, okay, high intensity, ja, da si naredil največ? Pa kaj sem tam nekje Jurija 200, kaj takega Jurija 300. Ampak tudi teh šprintov, mislim, da sem imel na tekmo 80 šprintov. Mislim, to je full. Ja, ja. Pa tudi, mislim, da je bilo 12 km pretečenih, kar je za Vingerja full, ne. Ker ja, tu je poprečje, ne vem, 10 do 11. 12 je že... Tako da, to se spomne mene tekme, ne. Se ti zdi, da tujina več daje tudi podarka sami statistiki pa videoanalitiki? Pa statistiki glede časa. Ne vem, se pravi, prej je bil pač Instat, zdaj imate, kaj je zdaj nek nov program je. Pa Instat je bil takrat, no. Ja, dokler pač niso nekateri videli pač, da je včasih bedarija. Mislim, je. Ker če gledaš ti tekmo, pa ti piše, ne vem, da ima en 5 zgubljenih žog, pa na koncu sploh ni on zgubil žoge, da ti udariš z glavo,
da zbiješ žogo u aut, pa ti napiše da imaš netočan pas, pa tako, mislim. To ni fuzbal. To ni fuzbal. Pač neki je na statistiki, ampak se mora pač realno gledat stvari. Ne? Okay. Pač če se gleda točno, se mora gledat točno, ne pa... Kaj pa, video analiz je bilo več? To je bilo pa posod, ja. To je, je bilo več kot pri nas. Tako, ampak tudi tu, je, tudi tu se je zdaj vse to začelo. Se dviguje tudi tu, nivo. Tako, tako. Ker to me zdaj zanima, ne? Kako je rečemo zdaj normalno za tebe, da je nek delovni dan za tebe, ko prihajaš ti na klub? Ja, mislim spet odvisno, kjer dan je, ne? Zber se enega. Dejma od torka do četrtka, rečemo, no, nekje. Ta torek, sreda, vemo, da so najbolj intenzivni. Ne? Ja. Ampak rečemo, da, ajde, rečemo sreda, ko je tudi intenzivn dan, ne? Kaj je normalno, kdaj prihajaš ti na klub? Pa jaz sem vedno uro pa pol pred treningu. Ok. Pač uro moraš biti, jaz sem vedno malo prej. Se zrihtaš, greš, če imaš kaj za terapije narediti, če se hočeš zmasirati, če se hočeš zagreti, greš na kolo, narediš neke raztezne vaje, se pripraviš na trening, zrihtaš. Ni tukaj nekih sestankov, analiz, vsak trening, ampak pač sam določen dan je, so analize. Ne vem, rečemo... To govori zdaj za zdaj? Pa tudi za prej, ne. Aha, okay. Tudi za prej. Mogoče dva dni pred tekmo se tukaj začne z analizam. Da pač analiziraš ali svojo prejšnjo tekmo, ali nasprotnika. In tukaj pač dva dni pred tekmo in dan pred tekmo so te analize ponavadi, ne. Kolikor sem se pogovarjal, zdaj tu ni dosti prakticirajo, da rečemo prve dva dni ali pa prvi dan po tekmi se analizira nazaj tekma, pa se pa že vsak dan podrubi pomal po 10-15 minut, bolj kot ne individualno, ne, da dobiš malo informacij, kaj lahko pričakuješ, kje so rešitve in potem še, če so kakav vprašanje. Ja, mislim, imel sem tudi prej, ne vem, takoj po tekmi naslednji dan, ko je bila regeneracija, da smo naredili video analizo tekme, kaj se je dogajalo, ne. Mm. Ampak eni pač ne prakticirajo, ker so, ne vem, če slučaj v primeru, da si izgubil vroče glave, nervozni, slabe volje, zato eni hočejo počakati malo dlje, ne, da se pač igravci umirijo. To imaš zdaj Damirja, ne, za to, da. Ja, tako. On reče, tako. Da te ne vidim en dan pa pol, ne, tako. Pa lahko naprej. Tako. A zmagamo, a zgubimo, ker vedno je nevarnost, da kdo kaj, kako bederijo. Reče, ampak koliko pa ti sam greš v pregledat, rečemo, sebe, ko si odigral tekmo? Pač največ, da razmišljaš o situacijah. No. Mm. Kaj bi lahko naredil? Ne greš boljš... to gledati situacije? Včasih grem. Če je res kakva taka situacija, da še zdaj ne morem verjeti, kaj sem naredil. Ne. Mm. Včasih sem tudi celo tekmo pogledal za nazaj. Včasih sem sam svoje akcije pogledal. Ampak sej, če si igral tekmo, si jo zapolnil. Pa dobro, pa sodeluješ, rečemo ti kaj z tem vašim klubskim ali pa prej s kakim video analitikom, ne vem, da bi ti rekel, lej, bolj bi bilo prvi kontakt ja narediti, bolj bi bilo, mislim, da se imeli smo individualne ja. Pogovore, da smo, ne vem, vsi napadalci po tekmi smo imeli analize, sam nas napadalcev, da si imel tudi sam napadalci, kaj je plan zdaj, kaj bomo delali in take stvari. Pač tudi individualne so bili te analize. No. Mm. Kje najrajš napadaš, na prvo ali na drugo? Pa vedno sem na prvo. To sprašujem zaradi tega, kaj je tovariš rekel isto. Ne? Rekel, celo življenje sem na prvo napadal, sem pa vršel v Maribor, pa sem mogel na drugo, pol leta sem rabil. Da sem... Ne. A si imel kdaj tudi ti to tako situacijo? Pa zaenkrat še ne, no. Do zdaj še ne. Zaenkrat še ne. Do zdaj še ne. Sama poškodba, ne, zdaj si spet v fazi poškodb, po poškodbi v bistvu, ne, še si v sanaciji. A koliko, rečemo, se ti odločiš v tem obdobju, da boš vse naredil, da se zadeva ne ponovi? Kaj delaš v takih situacijah? Pa mislim, da se ne ponovi... To so pač stvari, ko ti ne moraš vplivati na njih. Ne? Zdaj, kaj bi lahko delal, da mi on ne bi kliznil. Ali pa take stvari. Ne? Pač to so take stvari, ko so sestavni del vseh športov, ne sem fuzbala. In mislim,
lahko ti preprečiš te poškodbe z nekim individualnim programom, s terapijam, da krepiš mišice, ampak pač včasih se pač taka poškodba naredi, ko je pač ne možeš preprečiti in se pač hočeš čim prevrnati, no, po njej. Ampak meni je zanimivo, ne, da če se tako pogovarjamo, ne, ponovati igravci, ko so res v formi, ne prihajajo, ali pa zelo, zelo redko se jim zgodijo poškodbe, tako bom rekel. Ne. Poškodba se ponovati zgodi, ali si utrujen, to je lahko, da si dehidriran, nenaspan, serija teka, težki treningi, ne, ali pa neki izjemoma, da se pač zgodi. Ne. Zato sprašujem, ker se mi zdi, da takrat, ko si ti ves čas v nekem optimumu, ne, se tudi take poškodbe pač ne dogaja, karikera, ne vem, nerodno si padel zaradi tega, ker si bil pač utrujen. Ja. Zato sprašujem, če se ti kdaj zdi, da bi ti lahko kaj več naredil za to, da naslednice ti ne bi to ponovili? Pa do zdaj iz lastnih izkušenj še nisem imel tega. No. Da bi za kjerokoli poškodbo lahko naredil nekaj, da bi pač preprečil. Pač je bilo vedno neki... Vedno je bil nek duel, ali kaj? Ali duel, ali pa neka taka stvar, da se je pač naredilo, no? Da pač ne moš preprečiti. Okay. Zdaj, glede na to, da si ti v najboljših letih, to ti je zdaj prime time, ne? Se pogovarjamo tam od 27, 33, 34 leto, ne? Kaj ti zdaj rečemo delaš za to, da boš ta prime podaljšo prvo, da se vrneš nazaj na igrišče, nam je jasno, da moraš sanirati poškodbo, zdaj le bo kmal zima, a kaj pripravljaš, rečemo, da boš spremenil per sep, ne? To sprašujem čisto iz tega, tako ko sem rekel, ne? Z Jako sma se pogovarjala, pa je imel že zelo hiter isto biolom, je imel kondicijskega, ne? Pa je, mislim, da že v Rusiji je štartal za svojim videoanalitikom, zdaj pa ne vem, je kaj dodal ponovno zravno. Ne vem, sma se pogovarjali isto prej o psihologu, ali ne vem. A kaj razmišljaš, da bi v tem obdobju, rečemo, ti dodal kaj v svoj, se pravi, v svoj lasen stav, ne, zato da bi ti nadgradil svojo kvaliteto, pa da bi manj imel možnosti, da kaj fališ? Pa definitivno to zimo bom imel bolj malo pauze, no. Pač ker sem že zdaj spustil skoraj 14 dni in bom mogel pač vse narediti, da se čim prej in čim boljše vrnem nazaj, no. In mislim, da bo pauze sam par dni, ker bom pač takoj začel z in kondicijskimi treneri in z... Že imaš kondicijskega, že imaš dogovorenja. Tako, tako. A to ti je praksa tudi bila prej, da si, rečemo, v pauzah delal s kondicijskim. Tako, tako, tako. To prej, če pa nisem prej nisi pač... rekel, ne? Ja, ja, ne, mislim, skoraj vedno sem delal, no. Če pa nisem delal z njim, sem pa po njegovem programu, no. Pač po dogovoru, ampak sem med pauzam ni nikoli, da bi pa zdaj rekel, zdaj pa en mesec, nič ne bom delal. To hočem pač tudi, ne, da, tako sem rekel na začetku, da ti poveš, ne, pač delam več kot drugi, ne. Ja. Jaz ne grem za 2 meseca na morje, ja, ampak grem za 3 dni ali pa 4 dni. Tako. Mislim, vse ni it problem za 2 meseca na morje. Vse tudi na morju lahko treniraš. Ja. Ne. Samo moš trenirati. Samo moš trenirati, ja. Kar je pa najtežje. Pa moraš iti pravi čas spati, tako, ne, pa zjutraj se zbuditi, pa da si čim bolj v nekem tem ritmu, pa tako. A se tu na tem področju, rečemo, kaj sam izobražuješ tudi? Glede, rečemo, prehrane konkretno. Pa glede prehrane se nikoli nisem faced, niti da bi gledal, ok, pač, na prehrano vem, kaj moram jaz pred tekmo, vem, kaj ne smem, te osnovne stvari. Zdaj še mogel popeta pocukati za rokav. A da mi razložijo prehrani. Da bi kak meni se stavili. Ne, ste se že pogovarjala. Ne. Neko, to smo, jaz sem bil presenečen tudi odaj, to nisem imel, glede na to, da ga poznam že 20 let skor, ne. Pa isto rekel, da on je vmes je spremenil prehrano, ne. Da je šel, ja, pač krna slika in na osnovi vsega tega potem posebni jedilnik. Jaz nisem, zato ker nikoli nisem imel... Težav niti s težo, niti s prehrano. Aha. Pač mogoče zaradi tega. Verjetno, da če bi imel karkoli, bi spremenil karkoli, kaj pa veš. Ampak nikoli pa nisem imel s tem težav. No. Če ti jaz rečem, da ti, ali pa ne, da ti pope reče, zdaj, da ti ne bom jaz rekel, ne, kaj pop bo boljši, če ti bo pope rekel, ne, če ti bo rekel, zaradi tega v 4% boljši.
kaoš naredil. Pa verjetno bi probal. Verjetno bi probal. A veš, in zato sprašujem. Ne, ne. Me je zanimivo, ne, ko smo se prej v psihologu, pa če je tu procent, pa je tam procent, pa je tu procent, pa je tu procent. Ja. Sam veš pa, da zdaj na terenu, ko ste vsi tu nekje, ja. Ko ste 4% boljši, ja. Si pol boljši kot ostali. Ne. Tako. Zaradi tega sprašujem, če imaš kaj v načrtu, pa jaz, koliko sem rekel, ti vmes zdaj tudi, ne, da mal provocira, mal te bi rad izval. Ja. Pa v bistvu, no, glede prehrane nisem imel nič. Sem pa glede pač fizične priprave, kondicijske priprave, to pa definitivno. No. Plus terapija. No. Kaj to pomeni plus terapije? A to zdaj, da saniraš do konca zadevo? Tako, mislim, pa tudi pol, ko je enkrat sanirana. No. Vedno prav pride masaža, da zagreješ stvari, da... Preventiva, no, v bistvu, preventiva. Če je preventiva, ti je tudi pred vsakim treningom, imaš kaj svojega? Ali je tist, kar delate z ekipo preventive, dovolj? Pa v bistvu kolo pa kak je vajeno. Valček uporabljaš? Valček sem uporabljal, pa nisem, ampak trenutno ga ne. No. Trenutno ga ne? Trenutno ne. Zdaj ga už spet, po moje. Bom videl. Ne, ker to mi je tudi bilo, rečemo, zanimivo, ne, da vem, da pred leti je v Bayernu bilo, ne, da so naredili tako, se pravi, imaš preventivo za vse, pa tebe stestiram, pa ugotovimo, da imaš pač, ne vem, probleme v mobilnosti kolka, ne, ampak za tebe pa dvakrat na teden bo pa dodatne vaje za mobilnost kolka. Kaj tajega si tudi že ugotovil, rečemo, da bi potreboval? To sem delal v bistvu sam, če sem imel kakve težave. No. Če... Kot prevencijo pa ne? Ne, kot prevencijo pa ne, ker nikoli nisem imel takih težav. No. Vedno, če se mi je nekaj naredil, sem pol delal na temu. No. Ne vem, če sem imel težave z gležno, sem pol delal od takrat naprej preventiva za gležn, dokler pač je bilo vse ok, dokler me pač ni več bolel. Tako da bi pa delal zdaj preventivo, ne vem, založil, ko me nikoli ni matralo, to pa nisem delal pač. Ok. Kaj sem še jaz hotel, okay, od tebe, čist tako. Oprost. Ok. Do kjerega leta bi ti želel igrati, no, tako te mi vprašam. Želel bi do 50. Na top nivoju. Uživaš v bistvu v tem, kar počneš. Ja. Jaz bi igral dokler se da. Zdaj pa dokdaj bo to, noben ne ve. Ampak... Zelo bo odvisno, koliko bo šolagal to. Tako. Ja. Tako. To nam zdaj, ne vem, ali Modrič, ali ostali starci zelo, ja. Starci narekovajo, ne, zelo ja. Lepo demonstrirajo, ne. Kljub temu, da igrajo po 70 pa več tekem na sezono ja. Na nekem vrhunskem nivoju, ne, tako da. Zato se mi zdi tudi zelo pomembno, ne, kaj ti okoli vsega tega pač počneš. Zdaj gledaj na vse te svoje izkušnje, ne, pa glede na to, da si pač v Sevilji res začel kot mali otrok. Ne. Dej mi reč, za tiste igralce, ko poslušajo, pa igrajo v katerem koli klubu, se pravi mlajšim, pa imajo, rečemo, željo enkrat imeti neko kariero prvo ligaša ali pa da uspeti, koliko je tudi tebi uspel iti v tujino, pa verjamem, da ti bo še enkrat uspel, ne, ko boš ponovno zdrav pa na svojemu nivoju. Kaj bi jim rekel, če gledaš zdaj sebe, ko si bil pri 15-ih, 14-ih, ko verjetno nisi razmišljal o tem, da še enkrat tudi državni dres oblekel, ne? Ne. A je to bilo tudi kaj v povezavi z Moldavijo, ker ti si reprezentancu sproti nim igral, ne? Tako, ta se nabitira. A je tam bilo tudi kaj? Ni bilo, takrat sem bil še v Rusiji, ne? Aha, ne, ampak so te opazili slučajno, misliš, ne? A ja, to pa ne vem. Zdaj mi je malo sam on switch. Ja, ne? Ampak mogoče. Mogoče. Noben ne ve. Aha, okej. Okay. Ja, no, je bilo pa res na ključe, ja. Kaj bi se tval... Malemu Lovratu. Pač, ne sledi svojemu cilju, da bo težko, ampak da pač ne sme odnehati. No. To je najbolj glavno. Ker pride pač do velik situacij, ko
ko jih 3/4 odneha, zato pa ne uspejo. To je v bistvu najbolj važno. No? Kar pa pol pride zraven tega, je pa treniranje. Tudi to je najbolj važno, treningi. No? Ampak bolje, bolje je to, da ne odnehaš. No? Ker tudi jaz sem imel dost krat, da mi je minil, da sem že bil tik pred, da odneham, ko sem bil mlajši, ko sem bil starejši. In je bilo res hvala Bogu, da nisem nikoli odnehal, no. Tudi ko mi ni šlo. No. Kaj bi pa staršem svetoval? Itak mora vsak podpirati svojega otroka, ne. Karkoli dela. Sam kak. Sam kak, ja. V kaki meri. V kaki meri, ja. Da ni to zdaj na silo, da otrok zgubi vso veselje. Ampak pač v neki meji normalno, no. Da se vidi pri otroku, da dela to res veselje. No. To je najbolj važno. Pa da ga imajo radi pola, kaj? To pa definitivno. Ja, ti si imel, po mojem, mislim, jaz sem se s tvojim očetom srečeval normalno na tekmah, ne? Pa sem imel vedno občutek, ne, da ne glede na kar koli je zelo mirno na vse stvari pač reagiral in da je to bilo zelo, meni je bilo všeč, no. Ne vem, a je bil kdaj, v kakej situaciji, zagotovo tudi pač se prije situacija, ko te malo strast ponese, no, ampak moram reči, da mesec nazaj sem bil na enem turnirju v Kopru, teh mlajših U11, ne, pa moram reči, da sem bil najbolj razočaran nad vsem, kar se je okoli igrišč dogajalo, ja. Ker je to bilo na ne, 10-letnika nekdo preklinja, ga žali, ponižuje, govorim o otrocih, ne, na drugi strani pa tudi ti kot odraso, ne, nisi zdaj tam v areni zato, da nekdo svoje frustracije tako izživlja, ne, bi bilo fino, če pač bolj navijamo, pa spodbujamo, pa iščemo pozitivne stvari, ne. Ja, definitivno. Čist na konc ponovadi, jaz to tudi doskrat na začetku vprašam, ne, naš slogan odaje, nogomet je veliko več kot le zmaga ali pa poraz, bi kaj komentiral? Pa nogomet je čudo. Nogomet je čudo. Je tep tudi veliko več, ko sam to, da zmagaš pa zgodiš. Definitivno, definitivno. Mislim, to, ko doživiš v nogometu, ne samo v Sloveniji, ko greš polo svet, druge kulture, druge ljudi, štadioni, neka doživetja in to pač v zvezi s fuzbalo, ko delaš nekaj, ko imaš rad, plus da doživiš to, to je pač nekaj neverjetnega, no. Odlično. Sma kaj pozabila, zihar sma. Pa verjetno sma. Sigurno sma, ker smo malo te procedure, pa to smo pozabila. Zadnje vprašanje, tem potem bom pa res spustil. Daj mi reči, večerna tekma, 9, 11 konc tekme, kdaj la gre spat? Pred eno, ne. Ti si dober, večina reče 3-4 zutraj zaradi tega. Ne. Ti si vrhunski. Ok, upam, da si živo. Super, bro. Želim ti, da čim prej, da si v top formi, pa naslednjič, ko si v tujini, ponovimo. Super, hvala. Hvala tebi. Hvala tebi. Mi se pa vidimo naslednjič.